Spoštovani zbrani, spoštovane občinske svetnice, občinski svetniki, spoštovana občinska uprava, mediji, lep pozdrav, spoštovani gostje, lep pozdrav na peti redni seji občinskega sveta občine Ravne na Koroškem. Predlagam po točko ena, da ugotovimo sklepčnost. 21 prisotnih, ugotavljam, da je občinski svet sklepčen in da lahko prične z delo. Predlagam točko 2 oziroma odpiram točko 2 potrditev dnevnega reda pete redne seje. K dnevnemu redu, ki je prišel z gradivom za sklic te seje, predlagam dodatno točko pod številko 11, torej dopolnjujem predlog dnevnega reda. Točka se imenuje mnenje občine Ravne na Koroškem k imenovanju direktorice Centra za socialno delo Ravne na Koroškem. Gradivo za to točko dnevnega reda pa je na vaših klopeh, en A4 list, torej to mnenje k direktorici in s to dopolnitvijo dajem predlog dnevnega reda v razpravo. Gospod Plevnik nima, bomo dostavili na klop. Še kdo? Aha, te prosim občinske službe, da to dostavijo dosledno svetnikom. Če ni druge razprave k samemu dnevnemu redu, predlagam sklep. Občinski svet potrjuje predlagani dnevni red pete redne seje občinskega sveta občine Ravne na Koroškem, s tem, da se doda nova 11. točka, ki se glasi mnenje lokalne skupnosti k imenovanju direktorice CSD Ravne na Koroškem. Kdo je za? Kdo je proti? Nič proti, sklep je sprejet, s tem potrjen dnevni red. Naslednja točka je obravnavanje potrditev zapisnikov četrte redne seje in prve dopisne seje občinskega sveta občine Ravne na Koroškem. Oba ta dva zapisnika sta v pisni obliki v gradivu in odpiram razpravo k tem predlogu sklepa, da potrdimo ta dva zapisnika. Odpiram razpravo, če ima kdo. Če ni, hvala, predlagam sklep. Občinski svet potrjuje zapisnika četrte redne seje in prve dopisne seje občinskega sveta občine Ravne na Koroškem. Kdo je za? Soglasno sprejeto. Četrta točka dnevnega reda, poročilo izvrševanja sklepov četrte redne seje in prve dopisne seje občinskega sveta občine Ravne na Koroškem in odelu med rednima sejama. Seznanitvena točka. Predlagam, da podžupan Aljaš Vrhovnik poroča o aktualnih zadevah v tem času. Spoštovani zbrani, prav lepo pozdravljeni tudi v mojem imenu. V času od tretje redne seje občinskega sveta se je zgodilo nekaj zadev, o katerih bi poročali vam in pa seveda občanom. Sestala se je komisija za pripravo sprememb pravilnika o sofinanciranju programov športa v javnem interesu v občini Ravne na Koroškem in komisija je v zelo kratkem času dosegla konsens in tudi uskladila predlog z občino ter zvezo športnih društev Ravne in bo ta predlog predlagala v sprejemu občinskemu svetu na prihodni seji. Potem se je sestala delovna skupina za pripravo lokalnega programa kulture v občini in pripravila tudi osnutek, ki bo v kratkem tudi pripravljen za obravnavo na občinskem svetu. Na seji sveta za invalide smo sprejeli akcijski načrt za izboljšanje položaja invalidov v letu 2015 in se tudi seznanili z aktivnostmi, ki so bile narejene v lanskem letu. Sestala se je tudi na konstitutivni seji Komisija za mladinska vprašanja, izvolila je novo predsednico, to je postala Ana Pisar, seznanila se je s poročilom o realizaciji strategije za mlade v občini Ravne na Koroškem v lanskem letu in pripravila akcijski načrt za izvajanje ukrepov strategije v tem letu, ki se že izvajajo. Potem je se dogajalo na področju priprave strategije za starejše v občini Ravne na Koroškem in sicer v Koroškem medgeneracijskem centru se je sestala ekipa za pripravo z predstojnikom inštituta Antona Trstenjaka, doktorjem Jožetom Ramovžem. Potekala je tudi javna obravnava in pa razgrnitev in tudi v kratkem bo ta strategija pripravljena za obravnavo in sprejem na občinskem svetu.
Potekala je tudi razširjena seja sestanka krajevne skupnosti Kotlje, kjer je bila glavna tema izgradnja večnamenske dvorane v Kotljah. Pregravali smo razne variante in strani občine tudi povedali, kakšne so realne možnosti v prihodnje. Bilo je govora tudi o okolici Rimskega vrelca. Sestala se je tudi delovna skupina za razvoj turizma na Strojni, ki je prav tako sprejela akcijski načrt za letošnje leto, kakšne ukrepe predlaga. Toliko za enkrat z moje strani. Hvala. Hvala podžupanu Vrhovniku. S tem odpiram tudi razpravo občinskega sveta pri tej točki dnevnega reda. Poročilo. Če ni razprave, predlagam sklep. Občinski svet občine Ravne na Koroškem se je seznanil s poročilom o izvrševanju sklepov v četrte redne seje in prve dopisne seje občinskega sveta ter s poročilom o delu med rednima sejama. Kdo je za? Kdo je proti? Nič proti. Sklep sprejet, prihajamo na peto točko, to je so odgovori na vprašanje in pobude z četrte redne seje. Te odgovore ste prijeli ravno tako v pisni obliki in odpiram razpravo k tem odgovorom. Prosim. Gospod Škafar, prosim. Lepo pozdravljeni. Na moje vprašanje glede izgradnje garaž na Javorniku, kjer je podjetje Aurik izrazilo interes, našlo investitorja, pripravilo določene geodetske izmere in pridobilo določena soglasja, tudi strani občine in vložilo v ta projekt v 30 tisoč evrov, je pač odgovor občinskih služb, da je potrebno za korektno odgovor to področje celotno obdelati, saj gre za morebitno izgradnjo doma starostnikov, tako zvana vrata Javornika in tudi obvoznico. Naj povem, da sem jaz za tem odgovorom seznanil podjetje Auris, ki je zainteresirano za to področje. Tudi sem se pogovarjal z občani, ki imajo interes in ta odgovor ni najbolj točno, saj po tem, kar sem jaz informacije dobil. Dejstvo je, da je občina že dala v decembru 2014 pozitivno lokacijsko informacijo za gradnjo in s tem na nek način dala signal investitorju, da lahko pele vse stvari na tem področju, seveda, ker so pač bili pogovori z županom, s takovimi službami, vsaj v porazumevanju tega podjetja, da nekih ovir ni in so pač postopki kot taki tekli. V aprilu 2014 je občina tudi izdala pozitivno lokacijsko informacijo za gradnjo, v aprilu 2014 pa je izdala oziroma izjavo soglasje za izmero terena in tudi teren je izmerjen. Se pravi, iz tega sledi, da so postopki tekli in da je nek način bil vse tako ta, ki me je seznano, to podjetje, zaveden. Ker če bi že naprej vedel, da je potrebno celovito obdelati ta teren, prav gotovo ne bi delal stroško in na to zadevo ne bi šel. Sedaj je vprašanje, koliko časa rabi občina oziroma strokovne službe, da lahko naredijo to celovito informacijo in kdaj bo to podjetje Auris in njegov predstavnik pridobil pisni odgovor od občine, da lahko tudi vloži morebitne pritožbe. Hvala. Hvala. Bomo ta odgovor dopolnili, no, za časovnimi roki in pa katere informacije, oziroma katere odločitve se da mora občina prej sprejeti, pred da bi vam jaz predlagal, da sva to zemljo prodamo, gre sva za občinsko zemljo v normalno občinski lasti. Pozitivne lokacijske informacije seveda v tem smislu ne obstajajo, obstajajo samo lokacijske informacije, ki so pravzaprav izvleček iz občinskega prostorskega načrta in pomeni urbanistične pogoje, ki so na tistih zemljišču, za katerega nekdo dvigne lokacijsko informacijo, seveda veljajo. To je pravzaprav informacija o samem zemljišču, ki je v tem primeru seveda stavbno zemljišče, omogoča gradnjo, so pa so tudi tule parkirišča.
Mi smo do sedaj podjetju omogočili, da na naši zemlji naredil geodetski posnetek, to pravzaprav pomeni samo posnetek terena na svoje stroške, ta posnetek je svoj njegovi lasti, da je lahko bolje videl, kakšna je konfiguracija terena. Tu so izjemno pomembni kanalizacijski vodi za naselje Javornik na tem področju, kjer so si zamislili, torej nov projekt garaže Javornik 2. Tu na tem področju seveda je trasa obvoznice, vzhodne obvoznice Raun, ki je seveda nekoliko, tista dokumentacija, nekoliko že povozo časi in jo treba seveda žurirati. In pa na tem področju seveda je tudi v makrosmislu lokacija doma za starejše, ki ni natančno umeščena, ampak je glavno na tem področju. In zaradi vseh teh prepletov javnih interesov seveda tu ne gre hiteti te pobudi. V vsakem primeru pa ocenjujemo, da so potrebne garaže na Javorniku, vendar tu velja pravilo hiti počasi, kajti občina mora tu zaščititi vsaj štirikratni javni interes, preden bi to zemljišče prodala oziroma šla v seveda kombinacijo podelitve stavbne ali služnostne pravice, da investitor to izgradi in potem preda občini nazaj zahtevano število javnih parkirišč za zaščiti komunalne vode, ter da so mi že pred tem, pred da se vi odločite o tem, zaščiti svoje druge interese na tem področju. V vsakem primeru pa investitor ve, da smo mi temu pozitivno naklonjeni, da smo za to, da so garaže ne po modelu garaže Javornik 1, kjer so ljudje sami gradili garaže in je zdaj stanje sva tako, da ni bil tak osnovni načrt, da so v teh garažah od lokalov, garaž, pralnic, tudi stanovanjskih enot, da bo to seveda en investitor, ki bo gradil in potem seveda končni kupci, pa so stanovalci bližnjih, iz bližnjih blokov. Da ti postopki potekajo, vendar jih ne gre prisiljevati, kot rečeno je tu pomembno področje za občino, hkrati pa smo v neposredni bližini kupili tudi travnik oziroma gost, če se spomnite odločitev v lanskem poletju, ko smo celotno ta teritorij, tudi z dolino Kotulke, Pigla in pa tega gozda za Javornikom pridobili v občinsko last in svoje potrebno nove načrte prilagoditi tudi tem novim dejstvom v prostoru, da sedaj razpolagamo kar z zajetnim delom okolice Javornika in z nekimi solo potezami tu pač ne gre hiteti. Ampak bomo pa pripravili časovnico, dokdaj mi lahko pridobimo torej to celovito informacijo, koliko bo se to stalo v proračunu, je nekaj sredstev za projektno dokumentacijo, torej to se da naročiti, da se te strokovne podlage, kot smo napisali, seveda posodobijo, ter da se na osnovi posodobljenih dokumentacij opredelijo koridorje varovanja za to morebitno potezo gradnje garaž. Skratka, toliko informacijo pa bomo dopolnili naše odgovore na to pobudo. Pod številko 14, oziroma 23, 14 skozi 18, mandat je označen, 23 je pa ta pobuda. Še nadaljujemo razpravo k tem odgovorom. Če ni, predlagam sklep. Sklep se glasi. Občinski svet občine Ravne na Koroškem se je seznanil z odgovori na vprašanja in pobude s četrte redne seje občinskega sveta. Kdo je za? Za, kdo je proti? Nič ugotavljam, da je sklep sprejet. In prehajamo na naslednjo točko dnevnega reda, to je šesta na današnji seji in pa hkrati svoj predlog proračuna občine Ravne na Koroškem za leto 2015, torej v prvi obravnavi oziroma proračun v splošni razpravi. Proračun seveda je temeljni akt, ki izkazuje naše delovanje, financiranje, zato je to seveda najpomembnejša odločitev v mandatnem obdobju v koledarskem letu. Čakajo nas seveda štirje proračuni, še kakšen rebalans in seveda pri prvih osnutkih proračuna poteka splošna razprava, medtem ko pri drugem branju bolj kot ne zaključimo obravnavo in s posamičnimi amandmaji korigiramo zgolj posamične postavke, medtem ko celotna naravnanost proračuna in pa vse pa seveda se opredeli s potencialnim današnjim sprejemom tega proračuna, ki vam ga seveda tudi predlagam. Proračun, kot vidite, je nekoliko nižji kot lansko leto. Proračun obsega na odhodkovni strani 16,4 milijona evrov, na prihodkovni 15,3. Nastaja tudi proračunski primankljaj, ki ga predlagamo, da zapolnimo z novo zadolžitvijo občine. Predlagamo zadolžitev v višini 1,48 milijona evrov. V lanskem letu nismo uresničili celotne
odobrene in pa so tudi potrebne zadolžitve 1,5 milijona evrov. Uresničili smo je zgolj 740 tisoč evrov, predvsem zaradi dinamike izgradnje čistilne naprave se 800 tisoč evrov dolga prenaša torej z leta 2014 v leto 2015. Temu prenesenemu dolgu, če lahko rečem, zaradi že znanih potreb, pa se dodaja nov dolg v tej razliki in seveda celoten dolg oziroma celotna nova zadolžitev občine, ki jo predlagamo, je 1,48 milijona evrov oziroma hkrati 0,47 milijona evrov odplačila dolga, tako da lahko rečem, da bi se celoten dolg v letu 2015 dvignil za 1 milijon evrov in bi iz sedanjih 3,4 milijona narastel na 4,4 milijona konec leta 2015 oziroma 376 evrov na prebivalca bi znašel dolg občine Ravne v konec leta 2015. S tem občina so ni niti nadpoprečno zadolžena med občinami v naši državi, krati pa so tudi to ni celoten kreditni potencial občine, ta bi bil vse za pol milijona višji, bi lahko še povečali dolg. Kar je za mene kot predlagatelja so pomembno pri proračunu je, da smo skušali čim bolj ohraniti raven seveda nekega, če lahko rečem, družbenega standarda in pa krati ohraniti čim več investicij. Žal pri tem nismo bili v celoti uspešni. Verjeti moramo, da so nam nas izvirni prihodek iz dohodnine padel nominalno za 500 tisoč evrov oziroma za 8%, to je dohodnina iz 5,9 na 5,4 milijona evrov. Temu je delno botrovala ta primerna poraba, ki je padla z 536 na 525 evrov. Proračun temelji na postavki, da je v celotnem koledarskem letu povprečnina 525 evrov, čeprav vlada napoveduje, da bo v drugi polovici leta morda nižja, okolikor bodo uspeli zagotoviti sistemske ukrepe za odhodke in nam znižali seveda odhodkovno stran proračuna. Samo to dvomim, ker to bi pomenil seveda padec standarda občanom, na katerem področju bi se pač oni odločili, zato mislim, da bo kar ostala primerna poraba oziroma povprečnina na 525 evrih na prebivalca in tudi proračun nekako temelji na tem. Od večjih investicij v proračunu smo žal v tem osnutku oziroma predlogu, ki je pred nami, črtali dve investicije, ohranili smo seveda investicije, ki so v teku, to je čistilna naprava Ravne oziroma kanalizacijski sistem čistilno napravo in pa urbana ureditev Ravn, ta dva sta velika oziroma urbana ureditev je 1 milijon evrov, medtem ko čistilna naprava seveda vete, da v skupnem znesku čez 12 milijonov. Žal in pa sve s težkim srcem smo v tej fazi črtali železarski muzej Ravne oziroma obnovo tehniške dediščine, tako imenovano štauharijo, v kar visokem znesku bi bila v proračunu torej 1,3 milijona evrov, od tega 925 tisoč evropskih in pa 375 tisoč občinskih sredstev. In pa žal smo črtali tudi energetsko sanacijo osnovne šole Prežihovega Voranca, ki bi pomenila investicijo v višini 350 tisoč evrov, občina pa bi morala prispevati 180 tisoč evrov. In z umiko teh dveh investicij smo proračun razbremenili za 550 tisoč evrov v leto 2015 in to je pravzaprav ta, če preračunamo, ampak ni to ta logika, proračun je integralni dokument, to je ta logika, kolikor smo zgubili dohodnine, smo črtali tudi te dve investicije. Žal imamo za obe že odobrena evropska sredstva in seveda prvič se je rekel, v evropski zgodovini občine Ravne je prišlo do dogodka, da kljub temu, da so sredstva odobrena, vsem tem sredstvom odrekamo. Alternative so in morda so se zgodijo do drugega branja oziroma so delno odvisno tudi od vaše razprave na tej splošni razpravi oziroma pri prvem branju proračuna, kaj menite o tem umiku teh dveh investicij. Kot rečeno, ostale investicije ostajajo, urbana ureditev Raven, ostaja sanacija plazov, ki je financirana strani državnega proračuna. Večina proračunske, če lahko rečem, tekoče porabe ostaja, tako ne krnimo programe kulturnih društev, socialnih društev, športnih društev, to ostaja na indeksi na lanski ravni, dodajamo projektno dokumentacijo oziroma seveda začenjamo nov val projektov za ta mandat in v proračunu boste našli projektno dokumentacijo vse za tri bodoče načrtovane poteze, to je večnamenska dvorana Kotlje, to je dom starejših Ravne in pa gasilski center Ravne. Razen gasilskega centra imamo namen v letošnjem letu pridobiti gradbeno dovoljenje, torej za večnamensko dvorane Kotlje.
in pa dom, bodoči dom starejših na Ravnah. Ravno tako pa je nekaj več sredstev so tudi za projektno dokumentacijo, za projekte, ki so v regionalnem razvojnem programu 2014-2020, oziroma se bodo lahko umeščali tudi v druge evropske žaklje ali Slovenija-Avstrija, čezmejno sodelovanje ali v LAS, oziroma ukrep CLLD, razvoj podeželja na lokalni ravni ali pa v projekt Geoparka, ki bo del projekta teritorialnega sodelovanja Slovenija-Avstrija. Toliko o značilnostih proračuna uvodoma. Sedaj bi prosil, če je kaj za dopolniti, gospa Gorinšek, če je kaj strokovnega, pravi, da ni, oziroma po izrazu na obrazu vidim, da nisem kaj bistvenega spustil. Če ne bo pa seveda se bomo vključevali potem pri razpravi. Proračun seveda ste obravnavali v bistvu vsa delovna telesa občine. Po današnjem morebitnem sprejemu gre tudi v javno razpravo. Občani imajo svojo pravico sodelovati pri proračunu med prvo in drugo obravnavo. Vmes bodo potekala tudi srečanja z določenimi proračunskimi uporabniki, šolami in še kom, tako da bomo do druge obravnave seveda posneli še bolj natančno potrebe lokalne skupnosti. Torej, na vrsti bi bila poročila odboru, vključno z nadzornim odborom, in če začnem pri odboru za gospodarstvo, prosim predsednika gospoda Stočkota za poročilo o sklepih odbora. Lep pozdrav vsem skupaj, gospod župan, hvala za besedo. Odbor za gospodarstvo se je seznanil s predlogom proračuna občine Ravne na Koroškem za leto 2015 in meni, da predstavlja predlog primerno podlago za javno razpravo. Hvala, predsednik odbora. Odbor za komunalno in stanovansko gospodarstvo, predsednik gospod Kacil, potem odbor je za okolje in prostor, gospod Mlinarič. Hvala za besedo, vsem lep pozdrav. To se pravi, odbor je obravnaval proračun za leto 2015 predlog in daje zeleno luč. Hvala, pozitiven sklep. Odbor za okolje in prostor, gospod Mlinarič, potem odbor za šolstvo in otroško varstvo, gospa Breznik. Lep pozdrav vsem skupaj, hvala za besedo. Odbor za okolje in prostor je soglasno sprejel tale predlog proračuna in tudi daje zeleno luč. Hvala. Hvala gospodu Mlinariču kot predsednik odbora za okolje in prostor, predsednica odbora za šolstvo in otroško varstvo, gospa Breznik, prosim. Hvala za besedo. Prav tako je odbor za šolstvo in otroško varstvo občine Ravne se je seznanil s predlogom proračuna in ga predlaga, da se sprejme sklep, da se predlog proračuna občine Ravne na Koroškem za leto 2015 opravi javna razprava. Hvala gospa Kamnik, predsednica odbora za zdravstvo in socialno varstvo. Lep dober dan, tudi odbor za zdravstvo in socialno varstvo je obravnaval predlog proračuna in soglasno sprejel sklep, da predstavlja primerno podlago za javno razpravo. Hvala. Gospa Vezovnik, odbor za kulturo in šport, prosim. Hvala za besedo. Lep pozdrav tudi člani odbora za kulturo in šport občine Ravne. Smo obravnavali proračun občine Ravne in predlagamo svetu, da sprejme predlog proračuna. Hvala, gospe Vezovnik. Odbor za proračun in finance, predsednica gospa Barbara Gašper, prosim. Lep pozdrav vsem skupaj, hvala za besedo. Tudi odbor za proračun in finance na včerajšnji seji obravnaval predlog proračuna občine Ravne in meni, da predstavlja predlog primerno podlago za javno razpravo. Hvala. Hvala. Gospod Gašper, ter še nadzorni odbor občine Ravne Koroške in gospod Andrej Rjavc, prosim. Hvala za besedo, lepo pozdravljeni. Nadzorni odbor je obravnaval ta predlog proračuna in meni, da predstavlja predlog primerno podlago za javno razpravo. Hvala. Hvala. Torej, odpiram razpravo občinskega sveta. Gospod Prednik, prosim. Prednik Jani. Lep pozdrav, hvala za besedo, hvala vsem odborom za zeleno luč. Zdaj na splošno za ta proračun lahko rečem, da pač gasi trenutno stanje, ki je pač odraz krize tudi v celi državi. Pogrešam dodatne investicije, predvsem investicije, ki bi pridobile potencialne investitorje občino, ki bi pač to pomenilo potem tudi rast gospodarstva.
Jaz bi šel zdaj kar po posameznih postavkah, kolikor imam 5 minut. Ja, da. Ja, 5 minut. Ok. Začel bom kar pri postavki izdatki za blago in storitve. Zakaj se je ta postavka povečala? Zdaj neko razlago sem dobil, da je to zaradi tiska publikacije za Forma Vivo. Ampak mi imamo v proračunu posebno postavko za Forma Vivo, ki se bom dotaknil malo kasnej. Hvala za obrazložitev župana glede zadolževanja in odplačila dolga. Potem imam na strani 48 politični sistem. Izvedba in nadzor volitev in referendum, zakaj se tu sploh namenja sredstva, glede na to, da ni planiranih nobenih volitev v letu 2015, vsaj upamo. Potem imam pospeševanje in podpora gospodarske dejavnosti, 6000 evrov. Samo zanima me, kateri so to programi in kateri projekti. Kar se tiče pa programa v kulturi, ravne mesto Forma Vive, 142.062 evrov. Jaz sicer podpiram kulturne programe, ampak ker je treba paziti na vsak odhodek, se mi zdi znesek 142.000 evrov kar ogromen in me zanima, če je bila narejena kakršnakoli analiza, ki bi pač pokazala, kak vpliv bo to imelo na občino in na občinski proračun in da je to sploh ekonomsko upravičen projekt. In ker imamo v kulturi več drugih društev in festivalov, kot je jazz festival, jaz nisem zaznal, da bi bilo to razporejeno in predlagam, da bi pač tudi drugim društvom to dali. Kar se tiče postavke obramba in ukrepi ob izrednih dogodkih, to imate na strani 40, se krčijo sredstva za usposabljanje enot in služb civilne zaščite ter nakupa opreme za civilne zaščite. Mi pač živimo trenutno v obdobju, kjer je pač naravnih katastrof in pojav povezanih s tem ogromno in me zanima, zakaj se krčijo te postavke. Potem bom šel malo izven tega in sicer glede čistilne naprave. Me čisto informativno zanima, ali bo račun za komunalo višji, ko bo čistilna naprava začela obratovati in koliko bo to pomenilo pač plusa za proračun občine. Potem imam, jaz imam napisano vprašanje, pohvale in problem, tako da zdaj pridem na pohvalo. In sicer pri investicijskih odhodkih, to je pohvalno, da se investicijski odhodki, da investicijski odhodki padajo, vendar me skrbi, do kjere meje lahko pač gremo, da ne bomo prizadeli dolgoročnih ciljev občine, tako da to je treba biti pazljiv. Pohvalo bi projekt Starost prijazna občina, ki se je 4500 evrov postavka povišala na 8500, kar se tiče medgeneracijskega centra aktivnosti, sem že prej dobil razlago od gospe Kamnik. Me pa zanima, zakaj so se pri projektu občina po meri invalidov sredstva za polovico znižala. Bi se pa tudi v imenu krajevne skupnosti in mene kot kotulca zahvalil, da se je v proračunu vrstila večnamenska dvorana. Vendar tu upozarjam, da bi je treba čim prej pripraviti dokumentacijo in se tudi prijaviti na evropske razpise, zato ker bo sredstva hitro pošla takoj, ko bo sprejeta na državni ravni sprejeta uredba. Zdaj vam pa napisam problem. In sicer sem prišel do postavke dejavnosti občinske uprave oziroma sredstva za delovno uspešnost. 8000 evrov. Jaz se strinjam, da je treba tiste, ki delajo več, nagraditi. Vendar to je na ravni celotne države priporočilo, da se to ne dela. Sploh, ker sem potem na strani 47 naletel na postavko transferi za zagotavljanje socialne varnosti. Iz 68000 krčil na 50000. Jaz vem, da je bil to predlog komisije, ki ta sredstva podeljuje, vendar na eni strani imamo delovno uspešnost, na drugi strani krčene za socialno varnost. To mi nekak ne gre skup tudi po moje politični prepričanosti. Tako da to jaz pač predlagam, da se nivo sredstev ohrani na isti ravni kot pred tem, da se pač spremeni pravilnik za podelitev teh pomoči. Jaz mislim, da sem izčrpil svoj nastop, tako da to je to. Hvala. Hvala, zdaj bilo strnjeno, mi smo si fejst pisali, no, sem nekaj par stvari nam je v švoči, nam lahko pol, jaz predlagam, da neko rundo upravimo vprašanj, mi si bomo pisali vprašanja, pa sproti odgovarjali, pa občinska uprava, no, upam, da ste kaj uspeli, jaz sem si napisal 80% opomb. Gospod Halilovič je bil najprej, pa potem gospod Oder Igor. Hvala. Dobrodošli.
Zdravljeni, so da nam ponavljajo stvari, ki jih je moj kolega že odboril. Čeprav je pozabil upozoriti na postavko delovne uspešnosti tudi na strani 59. Od leta 2012 delovne uspešnosti v državni upravi ni. Mi jo imamo na dveh postavkah v višini 16 000 evrov. Seveda jaz predlagam, da se ta sredstva prerazporedijo v delo četrtnih in vaških in krajevnih skupnosti, ker tam so se postavke znižale. Če tega ni, ne vem, zakaj to pri nas je. To je treba van črtati, dokler seveda se razmere v proračunu Republike Slovenije ne bojo bistveno spremenili. To me zanima na strani 46 medgeneracijski center aktivnosti je indeks 336 iz 10 000 se povečal na 35 860, pa nimamo obrazložitve. Moram danes malo več spraševati, ker ko smo obravnavali odlok o sprejetju proračuna, sem takrat na seji komisije za statut imel možnost to preveriti od strokovnih služb, da moram pač na seji občinskega sveta, ker v drugih organih nisem sodeloval. Potem me zanima na strani 47, sofinanciranje javnih del. Me zanima, ali se je občina prijavila na razpis in seveda v kakšnem obsegu so se javna dela povečala, ker je indeks 150, iz 65 000 na 98 000. Jaz sicer to podpiram, ker je treba čim več ljudi zaposliti, da ne tavajo po deželi Šentflorjanski in ne delajo drugih neumnosti, in se mi zdi prav. Zanima pa me, na katerih področjih in katera javna dela so izkazana v občini Ravne na Koroškem. Tu me tudi zanima na istem kontu, podkontu, potem drugi transferi posameznikov, ki prehajajo iz 45 000 na 73 261 evrov in je indeks 162,8%. Potem, kot je kolega prednik omenil, projekt Občina Pomir invalidov je indeks 57,2%, pa me zanima, je to tudi zgodba, ko sem prišel na občino, ko je najbolj snežilo, pa ima občina zaposlenega invalida na vozičku, pa je kidal ta prostor, da je invalid lahko šel iz občine, voznik, ki je prišel po njega. Se pravi, da je nekaj v organizaciji dela v občinski upravi močno narobe in bo treba krepko spremeniti miselnost v glavi in zagotoviti dostop najprej svojim sodelavcem, ne da pride voznik s kombijem pa kida tu, zato da lahko gre zaposleni z občino invalidskem vozičku domov iz te stavbe. To je nespremenljivo, neodgovorno in nevredno tistih, ki upravljajo s kadrovskimi resursi v tej ustanovi. Bistveno je treba to spremeniti. Danes in jutri bo snežilo, pa upam, da bo ta kolega, ker sem se spogovarjal tu z njim na hodniku, pa sem hotel jaz za lopato prijeti. Ni, mislim, tu je treba marsikaj tudi v okviru te delovne uspešnosti doreči. Vsak se jo pač ne zasluži, ker ne upravlja svojega dela. Tu moram spet visokošolsko izobraževanje. Na strani 50 spet gre 20 000 evrov za študijo o izvedljivosti projektov. Lejte, ta visoka šola v Ravnah je prinesla 8 vpisov, 8 študentov. V teh 8 študentov je 4 upravilo izpitne pogoje s tem, da se eden pa odstopal. Se pravi, da je še v teh 8 so samo 3 tisti, ki nadaljujejo študijem. Jaz zdaj ta 5. opozarjam, da te visoke šole Ravne ne rabi in da se naj organizira izobraževanje iz teh programov preko Ljudske univerze ali preko katere druge inštitucije, ker bo zadeva za 20 000 evrov, bojo vsi ti 4 ali pa vsi ti 3
bojo dokončali fakulteto. To je previsok strošek in stran metane denarja. Tapetič na to obozarim. Mrežni podjetniški inkubator, tu tudi na vem, indeks je 962 na strani 51, pa me zanima, za kako investicijo gre, ker sem že najmanj dvakrat predlagal, da cel kup prostoru, pa objekti in stavbe, ki prazne stojijo, da je bilo bolj pametno, da bi občina Ravne poklicno gasilsko brigado preselila v obortno cono in s tem zagotovila ustrezne, celo odlične prostorske pogoje za delo poklicne in prostovoljne gasilske enote za naslednjih 50 ali pa 100 let. Predlagam seveda, da se v okviru tega proračunske postavke dopolnijo, spremenijo ali pa da se upoštevajo v naslednjem proračunskem obdobju. Zanima me tudi, v prejšnjem sklicu občinskega sveta smo ogromno sredstvo namenili za cestno razsvetljavo. Vidim spet postavko indeks 109, čeprav so bile cifre prek 200 tisoč evrov, pa jaz mislim, da če je elektrika vsako leto cenejša, če uporabljamo vedno cenejše varčne žarnice, stroški in vzpostavitev javne razsvetljave pa vsako leto višji, bo treba tudi tiste, ki ogromno sredstvo potrošijo za študije o izvedljivosti projektov, potegniti za ušesa pa jih vprašati, ali se zmišljujete, ali se lažete, ali prepisujete, ali pa ne odigravate tiste funkcije, za katero prejemate sredstva iz proračunskih postavk. Zadeva je, kar se mi zdi komplementarna in zahteva širšo obravnavo in odgovornost tistih, ki izdelujejo te projektne študije, ker se mi zdijo nerealne in neresne. Zanima me tudi, glede na to, da smo sprejeli OPN, na strani 55 je konto za prostorsko načrtovanje indeks 180. Pa me zanima, za kakšne študije bo šlo teh dodatnih 20 tisoč evrov, ki se povečujejo na tej postavki. Mogel sem pač to vprašati, ker na nobenem odboru in na komisiji proračuna nisem imel možnosti prevetriti. Hvala. Hvala, gospodu Haliliču. Zdaj vprašanje je vedno več, da pa ene pet svetnikov v mesta v skos bomo začeli malo odgovarjati. Gospod Oder, Igor, prosim, če ne se bomo zgubili v toliko informacijah. Lep pozdrav vsem prisotnim. Nikakor se osebno ne morem strinjati s predlogom preračuna za leto 2015, ki toliko jemlje ravno tistim, ki so v naši občini najbolj materialno ogroženi in jih med nami tudi vsak dan več. Samo mi jih nekako ne znamo ali nočemo opaziti. Podatki, ki so razvidni iz vsakoletnega poročila UNICEF-a, kažejo, da tudi med nami v naši občini biva vedno več otrok pod pragom revščine, vedno več pa je tudi materialno ogroženih. Da odraslih sploh ne govorim. Bil bi zelo srečen, če temu ne bi bilo tako. Trendi v Sloveniji gredo še vedno na vzgor, mi pa jim v predlogu proračuna ne sledimo. Vsako leto je med nami več staršev, ki ne more več svojim otrokom plačevati šole v naravi in prehrane v šoli, mi pa namenjamo za doplačila šole v naravi že 3 leta isti znesek 11 tisoč evrov. Prav tako namenjamo že 3 leta isti znesek 14 tisoč evrov za subvencioniranje šolske prehrane. Najbolj nenavadno je, da na drugi strani iz leta v leto raste strošek za pisarniški material in storitve, ki se zopet povečuje za celih 43 tisoč evrov na letni ravni. Ker to ponovno povišanje stroškov tega materiala in velike vsote denarja, ki ga za to namenjamo, kar nekako štrli iz bilance odhodkov, vas prosim, da nam posredujete podate, koliko denarja od zneska 238 tisoč evrov je komu namenjenega. Oziroma vas prosim za točno razdelitev po posameznih stroškovnih nosilcih. Mislim, da se pri tem strošku z lahkoto da kaj privarčevati. S tem boste tudi upravičili dvig sredstev za delovno uspešnost občinske uprave, za katero mislite nameniti to leto 3400 evrov več denarja, kar je na primer pol zneska, kot ga namenite v celem letu za delovanje Karitasa. Pa vsi vemo, da so vrste pri razdeljevanju hrane vsak teden daljše. Samo prejšnji četrtek
Za informacijo je v tej vrsti čakalo 100 naših občanov, kar pomeni 100 družin. Veliko je bilo med njimi tudi otrok. V proračunu predlagate tudi znižanje zneska za subvencioniranje stanarin in transferje za zagotavljanje socialne varnosti, kar za 22 000 evrov, na drugi strani pa za isti znesek ponovno zvišujemo plače in dodatke. Ponovno ostaja isto visoka vsota 10 000 evrov za subvencioniranje stroškov plačilnega prometa občanom. Da o nizkem znesku 1000 evrov za razdeljevanje hrane socialno ogroženih sploh ne govorim. Za financiranje društev na področju humanitarnih dejavnosti namenjamo samo 14 000 evrov za celo leto. Prosim vas, da ponovno pregledate vse postavke, ki so namenjene varstvu materialno ogroženim. Vem, da lahko samo za malo dobre volje in znanja, ki ga vsi skupaj dovolj premoremo, najdemo skupaj rešitev za ta krog ljudi, ki si enostavno ne zna več sam pomagati. Želim, da se moja razprava da v celoti v zapisnik. Hvala. Hvala, gospod Igor Odro. Bomo odgovorili, kar je bilo konkretno vprašano, na mnenje pa so, da ima vsak pravico do svojega. Če z eni roke bi jaz predlagal, da mi te tri svetnike nekako z informacijami in odgovori servisiramo, pa bom potem seveda mogoče lažje razprava naprej. Zdaj, v strokovne službe, prosim, da pač dopolnite, kar je meni ušlo, no, pa kar mogoče ne vem. Za same tiskovine, kjer opažate, seveda porast stroškov, to je več vas vprašalo, no, 238 000 evrov, tu je edini dvig zaradi tega, ker v projektu Forma Viva je kar za 43 000 evrov tiskovin. Ta projekt je seveda v konstrukciji 150 000 evrov odhodkov oziroma 105 000 evrov prihodkov Evropske unije in zaradi tega je ta strošek toliko narastel. Bomo pa natančno razdelali, kaj je teh 238 000 evrov tiskovin, ki seveda niso na občinski upravi, ampak so v celotnem proračunu, v tistem delu, kjer se sumarno prikazujejo kontna mesta, kaj točno, kateri zavodi oziroma kateri proračunski uporabniki tu predstavljajo, kaj, koliko stroška za torej tiskovine in ta pisarniški material. Za volitve gre za plačila, seveda za lanske volitve, ne gre za letošnje lokalne volitve, ampak gre za stroške, ki so še povezani z oktobrskimi volitvami. Zdaj, kultura meni v celoti ušla, teda upam, da se je kdo zapisal, kaj je gospod Prednik na področju kulture rekel 142 oziroma 6000. Pri obrambi smo na strani 40 znižali nakupe civilne zaščite, tudi zaradi tega, ker je treba to postavko gledati v kombinaciji z postavko 60 000, kjer na strani 41 nakup opreme zaščite in reševanja, kjer porabljamo požarne takse v višini 60 000 evrov in gre zgolj za nakupe seveda opreme za zaščito in reševanje. Medtem ko lani smo imeli 10 000 evrov, pa smo jih leto znižali na 5 000 pri nakupih, ki pomenijo nakupe civilne zaščite, v bistvu pa seveda gre to za opremo gasilcev, kajti pri civilni zaščiti obstaja zgolj štab civilne zaščite, ki seveda nima nobene opreme, ampak je to administrativno telo, ki ga ustanovi župan, medtem ko sile civilne zaščite predstavljajo gasilci in ti imajo 60 000 evrov za nakupe opreme. V lanskem letu pa smo kupili potem konec leta tudi te manjkajoče črpalke, za, ker so poplave, so vedno hujša nevarnost. Kratek medklic izven proračuna komunalščine oziroma soda storitev čiščenja bo na položnicah občanov, proračunu se to bo poznalo, kajti najemnina, ki bomo zaračunavali, soda podjetju, ki bo, komunalnemu podjetju, ki bo zaračunavalo ta 1 euro na kubični meter očiščenih odplak, amortizacija, najemnina je najmanj višine amortizacije in soda bo proračun, bodo po 1.1.2016 prihajala sredstva iz teh občanskih položnic, soda amortizacija pa je, vemo, namenjena ekonomsko, torej vzdrževanju oziroma obnovi sistema. Koliko bo to, pa bo še stvar vaših odločitev v letošnjem letu, bodo seje na to temo. Občina po meri invalidov je nekoliko so padla sredstva, kot rečeno 25 000 evrov. To je predlog, ki zagotavlja so neki vseh sebin izvedenih, ne pa vseh, ampak tu so da želje lahko naraščajo po brez omejitev, kajti seveda še veliko je zapostoriti, za, da bo občina invalidom prijazna v smislu celote in to smatram je za nek program oziroma ne projekt in lahko seveda to, če bo to dali pobudo, dvignemo tudi do druge obravnave. Zdaj, ta sredstva za delovno uspešnost se vsi trije omenjali, tudi sam sem, bi rekel,
zagovornik močne države oziroma učinkovite javne uprave in seveda ljudje, če želimo na dobro delo, morajo imeti vsaj možnost, da so nagrajeni, zato ostaja sredstvo za delovno uspešnost na občinski upravi občine Ravne v enakem znesku. Ves dvig, ki ste ga opazili, 3400 evrov, ki je seveda lahko polovica Karitasovega zneska ali pa kakorkoli pač vam ustreza primerjati, pa je na skupnem organu občinske uprave občine Prevalje. Občina Prevalja se je odločila, da pač nam predlaga torej 3400 evrov več za njihove zaposlene in ker so tisti zaposleni v skupnem organu občinske uprave naše občine, je ta znesek seveda viden v našem proračunu in ste ga opazili na strani poglavja, torej skupni organ občinske uprave, medtem ko mi predlagamo, da vendarle ohranimo isto raven možnosti sredstev za delovno uspešnost torej na naši občini, naši občinski upravi. Če je bilo možnost, pa bi najbolj bilo dobro tudi imeti, bi rekel, dodatek oziroma odzem za delovno neuspešnost, ampak tega zaenkrat ni. Socialni programi so padli, zdaj sicer malo skačem med razpravljavci, ker sem si pisal, tako gospod Oder je omenil, pa mislim, da gospod Prednik, tudi z 68 na 50 tisoč, sicer se smešno sliši, to je bil res predlog komisije, ki razdeljuje ta sredstva, ni bil to predlog občinske uprave, mi smo z te komisije to informacijo dobili, vedeti pa moramo seveda prvič, ne vse občine dajo enkratne denarne socialne pomoči, kar pomeni seveda denar občanom, smo ena izmed občin, ki dajemo to v Sloveniji oziroma v Koroški regiji. Drugič, ko je nastopila gospodarska kriza, smo v občini Ravne uvedli dva taka transfera in imeli dva pravilnika, torej redno denarno socialno občinsko pomoč in izredno denarno socialno pomoč in vendar je tista izredna situacija je potem padla, se je izboljšala, to je bilo seveda ob stečaju Preventa, sredstva smo potem združili v eno postavko in zdaj seveda to korigiramo na neko prejšnjo raven, ampak to je seveda do druge obravnave še možno korigirati, dvigniti, okolikor seveda bo za to podlage tudi v samem pravilniku, ki nas čaka, torej spremenjen, kajti ideja je, da bi lahko delili samo enkrat na leto tem prosilcem pomoč, zdaj je bilo možno zaprositi dvakrat, zato smo pač sledili temu predlogu in seveda sredstva znižali, kot ste videli, iz lanskih podeljanih 69 na 52 tisoč, s tem, da so prišla leta, ko ni komisija mogla podeliti vseh pomoči, ko smo imeli ta sredstva tako visoko nastavljena, da preprosto ni bilo toliko vlog, kot pa je bilo teh sredstev, kajti vse skozi nam raste tudi postavka sofinanciranja javnih del, ni edina možna socialna pomoč, da daš človeku pač 100, 200, 300 evrov, ampak še boljše je, če lahko kaj dela in seveda, kot vidite, javna dela pa so narasla z 39 tisoč na 73 tisoč oziroma z 56 na 98 tisoč, torej za indeksom 150%, so narasla javna dela kot ena izmed oblik, so tudi pomoči ljudem, ki so pripravljeni kaj narediti, pa s tem izboljšati tudi svoj socialni položaj. Se vete, da to so ljudje, ki so prijavljeni na zavodu. Kar se tiče Koroškega medgeneracijskega centra, tu je indeks visok, torej z 10 na 35 tisoč program, 28 tisoč evrov so tu materialni stroški, imamo natančno pripravljene sicer, kaj so, in pa 7 tisoč evrov programa. Koroški medgeneracijski center kandidira za državni program regijskega medgeneracijskega centra. Kot kaže, bomo tudi dogovor z ministrstvom za delo, družino, socialne zadeve, kakšnakoli pomoč sedaj dobrodošla pri kakej besedi za naš medgeneracijski center, prijeli sredstva za zaposleno, del sredstev pa smo tudi predlagamo, da prispeva občina, hkrati pa seveda z resnim delovanjem od lanskega maja računamo, da bo kot Koroški medgeneracijski center dobil regijski status, ter da bo tu možne seveda dodatne zaposlitve, poleg javnih del seveda tudi redne zaposlitve, kajti iz tega centra je možno širiti tudi ostale socialne storitve, ki smo jim seveda zelo naklonjeni od te razdelitve hrane, za katero ste opazili, da pač 1000 evrov je načrtovanih, ampak je javna delovka za ta namen zaposlena, je že na občini, smo bili tudi uspešni, da bo seveda javna delovka, ki stane nekje 8 tisoč evrov približno občino, skrbela torej za to razdeljevanje hrane skupaj z civilno družbeno organizacijo Lions Club. In zato je Koroški medgeneracijsko centro ta povečana postavka torej z 10 na 35 tisoč evrov. Zdaj pri vsaki šoli, tu imamo z gospodom Haliljuču različno mnenje že petkrat izraženo, sredstva se zmanjšujejo, ampak nekako, ko smo, bi rekel, plačevali ta elaborat za 150 tisoč evrov preteklosti, s njim jasno povedal, da si nekje 20 tisoč evrov
predstavljam, da lahko občina Ravne namenja za to, da ima pravo visoko šolo, samostojni zavod, ki pa se vključuje zdaj v mnoge razvojne evropske projekte z univerzo, z drugimi visokimi šolami in računamo, da bo bolj zaživela. Vsak začetek je težak, zato je zgolj 8 študentov, okolikor pa bo šola zrasla, bomo vsi na to ponosni. Okolikor pa res ne bo uspešna, pa lahko rečemo, da smo na Ravnah probali podobno zgodbo, kot ima seveda sosedna občina Slovenj Gradec z visoko šolo za tehnologijo polimerov, mi imamo za tehniške poklice, vendar brez poskusa ne bi nikoli vedeli, ali je ta prostor, to gospodarstvo seveda toliko močno, oziroma ali imajo ljudje takšno željo po znanju in izobraževanju, da bi se na nivoju torej, diplomiranih inženirjev v domačem kraju toliko izobrazilo. Smo pa tu neuspešni v smislu koncesije, torej javnih programov, ki so brez šolnine in žal so vse šolnine plačljive in tam seveda pa študente pol seveda ta denar nekako odmika od šole. Medpodjetniški inkubator na strani M50, to se ne spozabil med investicijami omeniti, to je seveda investicija odobrena strani Evropske unije v višini 243.000, zato tudi indeks 962, faza 3 ima svojo proračunsko postavko in zato, ker gre za novo vsebino, je seveda pa je investicijska indeks tako enormno velik. Za samo javno razsvetljavo bo pojasnilo kasneje, zakaj je, ampak glavnem, sredstva so višja zaradi novogradn, ampak seveda tudi za energijo so sredstva na 109 indeksov in to morda pojasnilo potem kasneje strokovnih služb. Zakaj nam to raste, kljub temu, da so varčne žarnice, ampak v nekoliko večjem obsegu. In pa še OPPN, dodatnih 20.000 je namenjenih za spremembe OPN-ja, zdaj se je nabralo toliko teh neuresničenih pobud, kasneje v dnevnem redu seje je en predlog OPPN-ja, kar pomeni, da je to prvi OPPN po sprejetem OPN-ju, vendar je veliko ljudi, če lahko rečem, ostalo pred vrati občine za neuresničenimi pobudami za stavbno zemljišče in v letošnjem letu bi po 2 letih začeli s ponovnim postopkom, zato so tu sredstva torej za strokovne podlage za novo rundo OPN-ja in pa tudi OPPN-ja, določenih sprejem občinskih OPPN-jev so predvidena ta sredstva na tej postavki prostorsko ureditveni akti. In upam, da se tudi kaj dogajalo, če se pa ne bo, pa seveda bo ta proračunska postavka neuresničena. Toliko sem si jaz napisal, zdaj pri kulturi je meni zmanjkalo, če ste kdo napisal, če nemam pa kasnej, a Farma Viva je tisti znes. Aha, Farma Viva je tisti 140.000 evrov programov kulture, bomo pa še odgovarjali kasneje. Aha, to je gospod Medved, javno razsvetljavo. Hvala za besedo. Lep pozdrav vsem. Strošek električne energije za javno razsvetljavo je seveda padel prvo leto po ugradnji varčnih žarnic in takrat je že bil strošek letni nekje med 80 in 90 tisoč evri. Zdaj je to v letošnji realizaciji, to pomeni v letu 2014, je to noter napisano, 50.000 evrov. V rebalansu je bilo sprejeto 55, plan za leto 2015 je pa 60.000. Seveda treba vedeti, da javna razsvetljava ni mrtva in zabetonirana stvar. Samo leto smo recimo povečali obseg novoletne okrasitve, ki je vezana tukaj, samo za primer rondo, potem formaviju so priklopili na novo na javno razsvetljavo. Poleg tega pa v drugem letu planiramo tudi v delu poslovni coni, ki zdaj še ni prevzeta in ne gori, da bi tudi tisto dali v pogon. To seveda pomeni, poleg tega, da smo naročili projekt ugotavljanja še nekaterih manj osvetljenih delov, kjer bo dodatno potreba seveda ugraditi določene svetilke, bo pač pomenilo na dolgi rok, da se bo zaradi večjega obsega porabnikov tudi ta strošek električne energije povečval. Drugače pa seveda projekt prenove, kar se tiče prihranku pri električni energiji izkazano, bil uspešen. Hvala. Hvala za odgovor, gospod Medveda. Torej, nadaljujemo z razpravo. Gospod Škafar, prosim. Gospod
jaz bi mogoče kar tu pri razsvetljavi cest nadaljeval. Mi smo v preteklem letu že imeli v proračunu sredstva za cestno razsvetljavo na Šancah. Vendar je ta zadeva izpadla zaradi tega, ker bi se naj to delalo sočasno z kanalizacijskim omrežjem. Do tega ni prišlo. To je edini del mesta v Ravnah na Koroškem, kjer živi, bom rekel, precej ljudi, so stanovanjske zgradbe, privatne hiše, pa ni razsvetljave. Zraven pa gre, bom rekel, kar nekaj sto svetilk do kotl, ki jih pač na tak ali drugačen način občani uporabljajo. Jaz mislim, da je treba k temu v tem proračunu dejansko pristopiti. Ljudje si zaslužijo, da v mestu Ravne imajo, bom rekel, javno razsvetljavo. Mogoče je potrebno zaradi tega nekaj luči proti kotlam ugasniti, najti sistem, da se luči prižigajo, ugašajo, ne pa da gorijo praktično po zimi 12 ur, mogoče pa gre nekdo eden ali dva po tej poti. Seveda večnamenska dvorana kotle, tam je predvideni 40 tisoč evrov za to dvorano. Jaz pričakujem, da bomo dobili na mizo več teh projektov, kak namen bo to, za kak namen, ker ponavadi poznam stvari iz izkušenj, da so takrat, ko nekaj ponudiš, veči, oči velike, želimo več oziroma še več, včasih veliko več, kot dejansko potrebujemo. Mali cestni odseki. Koga sem tam videl, je samo ena postavka dejansko zapisana z imenom cesta ob suhi, kjer se bi naj naredila sporedna cesta, kar je dejansko dobro in potrebno. Vsi ostali odseki so pa nezapisani v proračunu. Jaz ne želim, da se bi dogajalo še najprej, kot se je dogajalo do sedaj, da lahko župan ekskluzivno odloča, brez da obvesti občinski svet, kateri mali odseki se bo delali, kdaj se bo delali in za kak način se bo delali. Jaz mislim, da je treba v tem proračunu dejansko opredeliti, za katere namene bo šel ta denar, ta sredstva. Ne pa lahko tudi povem, če bo potrebno, da so bili v času predvolitev in določeni odseki zgrajeni, narejeni na nek čud način. Jaz ne pravim, da niso bili potrebni, to je občinski denar, vendar gre tu za vprašanje pravilne in pravočasne prerasporeditve teh, oziroma razporeditve teh sredstev. Jaz mislim, da je nemodro, da smo evropska sredstva, ki jih lahko dobimo za energetsko sanacijo, osnovno je še pri Žihu Oranc, da smo tega projekta odstopili. 350 tisoč evrov evropskih sredstev na podlagi 150 občinskih je po mojem potrebno, bo mogoče boljše, če drugače ne gre, da se proračun ravnoteži oziroma, da se za teh 150 tisoč evrov še zakreditiramo, ker energetska sanacija pomeni to, da bo občina kot taka začela na tem področju tudi varčevati, ker je ta strošek energije, strošek občine in mislim, da bi bilo to potrebno dati v ta proračun. Mogoče bi se še dotaknil Lasa, v tem proračunu je za Las namenjenih 6000 sredstev. V lanskem letu smo imeli sestanek z predstavniki Lasa občine, kjer je Las navedel, da v letu 2014 ni dobil in tudi v letu 2015 ne bo dobil državnih sredstev. Dobi sicer občinska od občine Ravne 6000, vendar jim na nek način za normalno delovanje manjka teh 4000 evrov, ki bi jih naj občina prispevala v letu 2014 in 2015. In mislim, da bi bilo modro, da se ta sredstva v proračunu za delovanje Lasa namenijo. Saj v preteklih letih bilo na področju občine Ravne iz naslova teh sredstev Lider pridobljenih 90 tisoč evrov, in 179 tisoč evrov skupnih projektov v Mežiški dolini, v katerih je tudi občina sodelovala. Se pravi, to je krog 270 tisoč evrov in mislim, da ne bi bilo dobro, da zaradi teh statusnih spremembe zakonodaje ta upravitelj, ki je sedaj Alp Peca, ki dobro dela, da bi zaradi tega od tega projekta kot upravitelj odstopil. In mislim, da bi bilo potrebno teh 4 tisoč evrov nameniti za delovanje Lasa. Seveda, ko smo se pisarniški material in storitve, to je velika postavka, pred 4 leti je bilo že na nek način predlagano, da bi dobili občinski svetniki in tudi ostali, ki ta material dobivajo, te prenosne računalnike, katerih recimo danes na trgu cena 200 do 300 evrov in bi s tem na nek način 4 leta ne potrebovali tega gradiva. Takrat je bilo mnenje strokovnih služb,
da je ta strošek prevelik in jaz želim, da se to ponovno preveri oziroma želim imeti izračun, koliko pride na občinski svet in ostale službe, ki delajo okrog občinskega sveta, koliko pride tega tiskanega materiala, raznosa, vse tiskovine, popravil strojev, sanacije strojev, nakupa strojev, zakupiranje, poštnih storitev in vse to. In jaz sem skoraj prepričan, da en navaden laptop, s katerim ne bomo igrali igrce, ne rabimo nekega močnega, da bo bistveno cenej, kot pa vsa ta salata, ki jo sprotno in vsa ta leta dobivamo. Se pravi, to bi želel, da se nek način preveri, če je ekonomično ali ne. Seveda, medpodjetniški izobraževalni center, jaz mislim, da je to dobra zadeva, vendar bi želel, se ne naša direktno na proračun, bi želel, da končno dobimo poročilo občinski svetniki o koristnosti tega, te zadeve. Kot vem, bi po nekem določenem času morali dati poročila vsi ti podjetniki oziroma mentori, ki jim pomagajo, da lahko začnejo normalno delovati in bi želel, da dobi občinski svet poročila, koliko ljudi je zaposlenih, koliko ljudi je že šlo iz podjetniškega medzdržavnega centra in koliko ljudi se je postavilo na svoje noge in koliko ljudi še nadaljuje po tem roku svoje delo. Muzej, kultura in šport in redne organizacije. Vsi vemo, da je naš muzej v katastrofalnem slabem stanju. Katastrofalnem slabem stanju streha zamaha, pušča in v tem vidim, da je za nepremično kulturno dediščino obnova kulturnih spomenikov namenjenih samo 5000 evrov. Jaz ne vem, gre to za muzej, prav gotovo ne, ker 5000 evrov je premalo za streho in moram v tem proračunu nujno najti sredstva vsaj za to, da se streha zamenja, da se ne bo delala škoda še naprej. Tu mislite nagrado ali... Nagrado, absolutno, ja. Sveda, ko gledamo, je veliko sredstev gre za študije o izvedljivosti projektov in dokumentacije. Marsikje gledam, ne bom zdaj šel po teh vseh postavkah, ker je tega preveč, vidim, da so sredstva za namen manjša, sredstva za študije z vezi s projekti so pa bistveno povečane. Jaz mislim, da moramo tu nek način začeti varčevati, ker to gre za cifro. Se mi zdi, da je to okrog celo 600 tisoč evrov in je tu dejansko treba dati, bom rekel, vse možnosti, da najdemo konkurenčne firme, ki bodo enako kvalitetne, dobre in da bomo na tem področju sredstva za ta namen, ki je enormno velik, tudi zmanjšali. Izvedba protiprašne zaščite na magadanskim cestam, vidim, da je indeks nič. Jaz mislim, da je to nujno potrebno. Ljudje, ki živijo na teh območjih, si vse zaslužijo teh 100-200 metrov asfalta, da lahko živijo v nekem normalnem okolju in s tem tudi se počutijo kot enakovredni občani naše skupnosti. Komunalna ureditev parcel pri kotralni kotlje. Tu na nek način je ta strošek iz leta v leto ne obstane, gre. Zdaj se dejansko sprašujem, kaj je na tem področju. Mi smo tam prodali 4-5 parcel, sredstva, ki smo jih dobili, niti slučajno ne zadostujejo za komunalno ureditev tega. Tu se na nek način postavlja odgovornost tistih strokovnih služb na občini, ki so takrat predlagale, da se kotlarna podre kot taka, da se tu pridobijo gradbene parcele. Na koncu pa vidimo, da ima občina pred tem neto izgubo in mislim, da je nujno potrebno, da v bodoče pridobimo, preden gremo take projekte, tudi strokovne podlage. Prav tako je izgradnja komunalne opreme Stanovske zava kotle 3, 450 tisoč v preteklem letu, v letošnjem letu 507 tisoč evrov. Dejansko me zanima, ali bomo dobili z prodajo tega zemljišča vsaj dovolj sredstva, da bomo to komunalno opremo pokrili. Če ne, zopet sprašujem, kdo je tisti na občini, katere so strokovne službe, ki so v ta projekt šle, ne da bi predhodno pridobile geoizmere in bi lahko izvedeli, da je ta teren, bom rekel, mogoče neprimeren za gradnjo oziroma zelo zahteven za gradnjo. Seveda v tem ne vidim
Kefru Mlin. Tam smo v lanskem letu naredili en nasip, del ceste, priključka na to cesto. V tem proračunu ne vidim teh sredstev. Ne vidim teh sredstev. Zakaj? Ne vem. Čeprav smo v lanskem letu namenjali sredstva za določene cestne odseke, ki so bistveno manj potrebni, bistveno manj nevarni, kot je ta del. In jaz mislim, da si krajani Kefruga Mlina zaslužijo varnost, pa tudi vsi občani, ki vozimo po te cesti, in bi ta sredstva bilo nujno potrebno pač v nekje prerasporediti in da se ta zadeva končno zaključi, ker veliko več ne manjka. Delovanje na področju lokalne samouprave te koordinacije vlade in lokalne ravni. Jaz sem več čas mislil, da bomo mi za temi medobčinskimi skupnimi službami začeli varčevati, da nas bo zadeva prišla cenej, da bo cenejša. Od inšpekcijskih služb, vseh teh stvari, zdaj pa vidim, da se te stvari povečujejo. V lanskem letu je bilo 122 tisoč evrov, z rebalansom smo šli na 156 tisoč evrov, sedaj pa 185 tisoč evrov. Jaz ugotavljam, da smo mi v občini Ravne bili cenejši, boljši in da se lahko tega enostavno odrečemo, odpovemo. Ali pa, če mi bo nekdo pokazal oziroma dokazal, razložil, da je neto pribitek teh storitev, ki jih te službe upravljajo za občine Ravne, večji kot je pa ta strošek. In bi tudi želel to na nek način, da se dejansko vidimo, pri čem smo. Dobro, toliko. Hvala. Hvala. Jaz sem si napisal nekje 15 pomp gospoda Škafarja. Bomo do druge obravnave, seveda to bolj kot ne so pobude za spremembo proračuna. Pojasno bi zgolj ta 165 tisoč evrov skupni organ občinske uprave, 185 tisoč, tu je zaposlenih 6,5 ljudi. Na prihodkovni strani je polovica teh sredstev, oziroma še več kot polovica je seveda na prihodkovni strani, kajti ta organ je sofinanciran strani države in pa dveh občin. V tem trenutku, oziroma zdaj že kalkuliramo, da se nam pridruži občina Mežica ter Črna v letošnjem letu, tako da so mi nismo niti enega novega zaposlili, razen redarja, kar smo povedali pri tem skupnem organu občinske uprave, da redar bo nov, njegov strošek pa se žal ali pa na srečo pokriva celoti z globami, torej strošek občine Ravne je za redarja, ki je nov v tem organu, drugače pa so bili obstoječi zaposleni, tako občine Ravne kot prej, prerasporedjeni v ta organ in kot rečeno so refundirana sredstva. Za ostale pobude pa kot rečeno se opredelimo do druge obravnave, kar je gospod Škafar navedel. Jaz sem neko roko videl. Gospa Vera Hranc, prosim. Ja, sem več pobud, ampak ker so bile omenjene že prej, o njih ne bi govorila. Glede prihodkovne strani bi vpraša, da so tudi prihodki od prijetih donacij. Je prav, da so, pa me zanima, katere. Delo nadzornega odbora se je povečalo za 34% od lanskega leta, pa me zanima, kateri so to operativni odhodki, o katerih govori proračun. Pa vprašala bi, dejansko se v prejšnjem mandatu je bila odločitev ureditev grajskega parka. Zdaj so se sredstva znižala za 50%, pa me zanima, a smo prišli do točke, do katere smo si zadali svoje naloge, glede na to pa, da je bilo veliko vremenskih neprilik v tem času, je najbrž park potrebno še dodatno urediti, pa me zanima, a je to dokoder smo prišli, ali pa so se sredstva namenila samo za vzdrževalna dela. Pa glede sredstev, ki so namenjena za izgradnjo doma starostnikov na Ravnah, me zanima, glede na to, da v lanskem proračunu na tej postavki ni bilo namenjenih nič sredstev, v letošnjem pa je 50 tisoč. Me zanima dejansko, kje smo, pa za kak namen so ta sredstva namenjena, pa če se mogoče vidi v naši bližnji ali pa malo bolj oddaljeni prihodnosti izgradnja tega doma. Hvala. Hvala. Zdaj, to so bila konkretna vprašanja, ki jih želim pojasniti, no, oziroma zdaj še več rok, da bomo polno. Gospod Ruprecht je bil, potem sem videl gospoda Plevnika, gospod Njov, gospod Mlinarič.
Lepo zdrav, hvala za besedo. Jaz bi pravzaprav se kar pridružil, kaj je gospod Oder že prej povedal zaradi tega socialnih transferov, prav tega. In jaz bom kar direktno rekel, za teh 7000 evrov, ki jih dobi Karitas, pa tudi Rdeči križ, tam ne poznam teko razmer, na Karitas poznam, je absolutno premalo. Ne vem, mogoče niste tek seznanjeni, ampak bom povedal samo v lansko leto, samo za plačilo položnic je dal Karitas čez 7000 evrov. Ostala sredstva za nabavo hrane in ostalo pridelajo ženske same se trudijo, delajo resno in ne vem, kaj dolgo bojo še to zmogle. Ne vem, tam me je malo spodbodil, ko sem gledal, mogoče malo kaj narobe zastopil, da nisem ljubitelj živali in tak naprej, ampak tam so predvidena sredstva 6000 evrov za zapuščene živali, 5000 evrov za park za živali. Malo me tam, tudi je park za živali, jaz ne vem, no, dva peleta pse tam po javniku, pa jih koma zadržite, da se ne pošavsajo, kak bo jih tem parku prosto letali, to meni nekot ni jasno, no, ne vem. S tem, da tudi tam sem gledal, nekot mi pasa v starosti prijazna občina, pa so bile predvidene koše za pasje iztrebke, netra zravno. In zdaj me že cel teden muči, nema sem jaz gospod Kamnik prav zastopil, da en nabava in postavitev enega tega koša za pasje iztrebke stane 500 evrov, pride 500 evrov. Ne vem, meni se zdi, no, približno, a ne? No pa dobro, 300 evrov, pa tam sem gledal, da so pobude za 16 teh košov. Zdaj pa se izračunimo, kaj to znese, to se pravi 11.000 samo za to, poprosti še te koši za pašče strepke, Karitas dobi 7.000, pa Rdeči križ dobi 7.000. Tak da, ne vem, no, malo mi to ne gre v račun. Jaz, ko sem to ženskam tam povedal, tako malo so rekli, to se pravi, da so zdaj živadi več vredne kot pa en človek, da se namenja več sredstev. In jaz bi res apeliral na gospoda župana, sej, moram priznati, dvakrat sem že dal pobudo in dvakrat me gospod župan uslišal, se pravi, z 10.000 smo prišli na 14.000, ampak to je absolutno premalo. No. Tako je že gospod Orde rekel, stalno več je prošen, stalno več je teh, ki hodijo po hrano, ki prosijo jokaj tam, da bi jim plačali položnice, ne morajo vseh plačati, ker enostavno ni denarja. Eno na leto, maksimalno dve, tistim, ki so tik pri tem, da jih bo mogoče deložirali, odklopili elektriko, komunalo in tak naprej. Razmere so take, da je res, no, kjer to ne vidi, je težko verjetno. Pa tudi zanč, ko je prišla žena iz Karitasa, še ena nervozna. Seveda tam zdaj, tako je gospod Rozec, stoji, tam Duna stoji, čakajo živčni, pa bo treba počasi že skoraj varnostnika tam dobije, da bo miril, pa, ker ne otegnejo, prostori so mali in jaz bi res prosil, no, da se to, ta postavka res poveča, ker gre za naše ljudi, gre za te ljudi, ko so res potrebni pomočino. Nobedne pride tja, kar tak za hec, vse so upravičeni in bi res prosil, no, da se to poveča. No. Hvala. Hvala, gospod Ruprecht. Gospod Plevnik, prosim. Se ne da ven hoditi, to je prvo. Lepo zdrav vsem skup. Jaz imam tudi en predlog, da se v proračun da 7000 evrov za sofinanciranje malih čistilnih naprav. Ne, mislim, da tega not ni, ne. Obrazložitev. Do konca leta 2017 morajo vsi, ki niso priklopljeni na javno komunalno mrežje, narediti svojo malo čistilno napravo. Zaradi enakopravnosti med temi, ki jim je omogočen priklop na javno mrežje in temi, ki jim ni, predlagamo, da se uvede subvencija. Ker se bo v letu 2015 intenzivnejša gradnja malih čistilnih naprav šele začela, predlagam za začetek v proračunu le 7000 evrov subvencije. Višja subvencija pa bo zagotovo potrebna v letih 2016 in 2017. Občinske strokovne službe naj pripravijo predlog višine subvencije za posamezno čistilno napravo in pogoje za pridobitev le-te. V precej drugih občinah ima namreč to sofinanciranje že urejeno. Toliko za enkrat. Hvala gospodu Plevniku za pobudo. Gospod Vodnjov, potem gospod Mlinarič.
Lepo zdrav, hvala za besedo. Tudi sama bi se ustavila na strani 40 pri postavki obramba in ukrepe ob izrednih dogodkih. Namreč poleg tega, da je vedno več naravnih nesreč oziroma da so te vse hujše, namreč ravno ta čas inšpektori za delo intenzivno preverjajo po javnih zavodih, kako imamo organizirano civilno zaščito in pa Rdeči križ. Pri nas je bil v prejšnjem tednu in tisto, kar nam je zaukazal, nas stane 2000 evrov. Vsi vemo, da zadnjih 20 let ni bilo kaj velikega narejenega na tem področju, da so zaklonišča prazna, da jih nihče ne gleda, in kolikor imam informacij, naj bi občina v kratkem ali pa mogoče že ima tudi inšpekcijo v zvezi z zaklonišči. Sama živim v bloku, kjer je v kleti zaklonišče in vam povem, da razen strupa za miši tja v zadnjih letih nihče ni vlago in to verjetno, če bomo tja ljudi zaprli, jih bomo ubili. Tako da jaz menim, da je treba nekatere postavke tudi dvigniti, sploh iz razloga, ker namreč bomo vsi javni zavodi mogli po inšpekcijskem nadzoru, meni je gospod Wolf povedal, da bo šel v čisto vse zavode, nakupiti tudi opremo za reševanje, kar pomeni za en zavod, ki ima 100 ljudi. To pomeni, da moramo mi kupiti, pa nas ni 100, ena nosila, orodje za reševanje, se pravi nahrbtnike za Rdeč križ in pa neke džekete, ki jih morajo imeti tisti, ki so pač v civilni zaščiti. Druga stvar, ki jo zahteva od nas, je to, da ljudi izobrazimo. Se pravi, naša šola ima 50 ljudi, pa moramo imeti eno ekipo Rdečega križa, poverjenika civilne zaščite in pa njegovega namestnika. Vse te ljudi je potrebno dati na usposabljanje, mi imamo rok do konca avgusta, kar pomeni 330 evrov na človeka. Če je to velika firma, zračunite si, koliko bo šlo denarja, mi smo pa tu v tej postavki celo nižali pri zakloniščih in tudi drugod. Jaz predlagam, da se mogoče tukaj pogovorite in da se malo več sredstv za to nameni, ker bomo imeli težave do konca leta in bo z rebalansom to potrebno spreminjati. Druga zadeva, na katero bi rada opozorila kot članica upravnega odbora PGD Ravne, zadolžena za mladino, so se name obrnili in tudi sama vidim, da je na strani 51 obramba in ukrep, zopet obramba in ukrepi ob izrednih dogodkih, pod točka sanacija gasilskega doma je namenjenih 15.000 evrov za študije o izvedljivosti projektov, projektna dokumentacija, nadzor in investicijski inženjering. Jaz ne vem, če se prav spomnim, v lanskem letu je bilo v tej postavki 20.000, zdaj jih je 15.000 in ta sredstva meni pomenijo, da tudi v letu 15, ne vem, če se bo kaj dosti naredilo za oziroma se bo sploh kaj začelo delati, da bi se saniral oziroma na novo zgradil gasilski dom, ki je nujno potreben v naši občini. Hvala lepa. Hvala. Pišemo ta vprašanja. Gospod Mlinarič, prosim. Še enkrat lepo zdrav. Imel bi nekaj predlogov za letošnji proračun in sicer bi začel z mojim naseljem, torej največjim v naši občini Javornikom, Šance. In bi tule imel en predlog, pa tudi vprašanje ob enem. Že na eni od prejšnjih naših sej je bilo rečeno, da bo tale ograja okoli Javorniškega gradu nekako se uredila, postavila. In kolikor jaz zdaj vem, je samo en lastnik trenutno in je zdaj treba, ne vem, nekako njega kontaktirati in ga obvestiti, da je ta ograja nekako potrebna. Razlogi so nam bili že podani zaradi varnosti in zaradi vseh ostalih stvari. In pa tudi očiščenje okolice tega gradu, ker tam obstaja slikovni material, je obupno stanje. Torej, to bi nekako bilo treba umestiti morda v proračun, pa potem, ne vem, izstaviti račun lastniku ali kakorkoli. To je bila prva stvar. Potem bi še podaril, da košnja je problem v vseh četrtnih in vaških skupnostih, tako tudi na Javorniku. Trikrat na leto je občutno premalo. Ne? In da bi vsaj petkrat nekako bilo možno v tem letu kositi
območje, kjer so pač občinske površine na Javorniku, torej ali treba nameniti več sredstev, nekako drugače to urediti, ampak ljudje pač pravijo, da je trikrat občutno premalo in tudi sam to opažam. Določene površine so zaraščene in trikrat košnja je premalo. Potem imamo eno željo kot četrtna skupnost, da bi se namestila oglasna deska za potrebe četrtne skupnosti, morda tam pred Javornikom, kjer je že zdaj tabla za usmrtnice, da bi tam zdravje namestili eno takšno malo oglasno desko, da bi lahko obveščali naše krajane o aktivnosti četrtne skupnosti. Prav tako bi opozoril na problem ograje okoli igrišča rokometnega. Mislim, da ni prvič, da kdo na to opozarja. Na veliko delih je ta ograja polomljena, porušena in zdaj to zgleda zelo klavrno. Moramo se odločiti zdaj, ali bomo še vztrajali pri tej ograji, ali bomo jo torej popravili, dopolnili, ali bomo jo pa odstranili. Tako je zdaj, ni vredno. No. Pol, zanima me, ti goli jih je treba morda malo prepleskati, ta ogrodja, koše malo sanirati, sedala na klopeh pri igralih, pa bi se še našlo kaj. No. Skratka, predlagam, da se je razmišljal o letošnjem proračunu tudi o tej postavki. Nadalje, vem, da je bilo že morda v prejšnjem sklicu občinskega sveta, torej prejšnjem mandatu, dosti rečeno o teh ograjah okoli teh kontejnerov, se pravi, teh zbirališč odpadkov. Ja, v toku, hvala. Zanima me, kako daleč smo s tem in kdaj bo ta podoba enotna v celotnem naselju, morda tudi v celotni občini. Zanima me, vem, da so na črtu neke ograje, ampak to mora biti enotna podoba in ne vem, to je treba nekako umestiti v proračun ali se o tem še pogovarjati. To bi bilo to, kaj se tiče našega Javornika. Potem bi pa upozoril tudi kot član sveta javnega zavoda, super zavoda, da obstaja problem pri kritini in sicer pri strehi nad kegliščem. Streha je stara salonitka, pušča, se nekako krpa, sanira, ampak to ni trajna rešitev. In bi prosil občinski svet župana in vse strokovne službe, da nekako prisluhne želji direktorja gospoda Mlakarja in njegovega strokovnega osebja, da se namenijo sredstva za to streho. Sredstva niso majhna. Po preračunu je okoli 40 tisoč evrov nekako cena te kritine. Ne? Dobro, vem, ampak jaz pač podajam zdaj neko, bom rekel, željo, na vas pa je, da o tem odločate. Potem, kot veste, smo zgradili kubuse tako imenovane, torej te nove tribune pri nogometnem igrišču, ampak niso še čisto dokončani. Problem je zdaj še dejansko garderoba, prva velika in manjša garderoba. Tule je treba še zagotoviti nekako sredstva za opremo le teh dveh garderob in najbolj ugoden predračun za to opremo, ki vsebuje klopi, sedala in odlagalne police in pa seveda tudi ena od postavk je tudi oprema pisarne, znaša 11.566 evrov. In kolikor vem, do zdaj ta sredstva niso bila namenjena v letošnji proračun. Tudi to bi bilo zelo dobro, če se bi leto še naredilo, da dejansko služi tale nova tribuna, novi kubusi svojemu namenu. In pa tudi, da bojo lahko tisti, ki bojo uporabljali tale stadion, se pravi, športni klubi, da bojo imeli možnost tam dejansko uporabljati garderobe in se tam stušera, se tam preobleči, to je, mislim, da kar nujno. Hvala. Hvala, gospod Mlinariču. Če zdaj ni lih roke, v tej sekundi bi jaz skušal odgovoriti na, kjer je gospa Krajncvera začela, zakaj je sredstvo za nadzorni odbor je tako visoko oziroma višja, 7492 evrov. Mi tu vedno sledimo pač predlogu nadzornega odbora, tokrat je bila ocena glede na njihove pretekle sklepe, koliko sredstev rabijo, potem pa vsako leto pravzaprav ne realizirajo toliko stroškov, kako bo letos, bomo videli. Do druge obravnave ne bo izprejeli tudi letni program dela in bomo to postavko do druge obravnave z nadzornim svetom uskladili. Donacija 2000 evrov je predvidena in bila lani realizirana strani Lions kluba, ki organizira ples oziroma humanitarne akcije. Grajski park
je v višini 15 tisoč evrov v proračunu. Grajski park je tudi del, oziroma dogajanje v Grajskem parku, del projekta Urbana ureditev Raven, tako da se bo nekaj v parku zgodilo tudi po, v tistem projektu. Zato namenjamo tu ne lanskih predvidenih 30 tisoč, ampak 15 tisoč. Za dom starejših na Ravnah pa, kot rečeno, so predvidene nadaljne faze projektiranja. Vsekakor se dom ne bi začel graditi v letu 2015, je v regionalnem razvojnem programu, kar pomeni, da seveda okolikor bi se tam pridobila evropska sredstva, bi to pomenilo seveda velik pospešek gradni doma, okolikor pa ne, pa bomo finančno konstrukcijo seveda zapirali ali kot se je zgodilo v Slovenjgradcu ali iskali seveda druge transferne vire, ki bi pospešili gradnjo doma, ki pa naj bi se pričela v roku vsaj dveh let, kar je tudi dogovor z našim partnerjem, torej dom starejših Črneče, da so da oni si želijo ta dom na Ravnah v nekem znanem časovnem okviru. Zdaj, kar se tiče pobud, bomo seveda se opredelili do druge obravnave ali lahko dvignemo Karitas s malim čistilnim napravam. Potem gospod Nosno razumel, da je mislil, da ne boš prvo pomoč, ne Rdeči križ, ste večkrat omenili, Rdeči križ, prva pomoč, ja. Bomo to preverili z temi potrebami zavodov, po to spostavitvi teh ekip pa opreme za prvo pomoč. Potem pa ostalo so pa pobude, no, kot rečeno, da se do njih finančno opredelimo do druge obravnave, kar sta gospod Mlinarič, kar je gospod Mlinarič omenil. Zdaj ta dikcija študije o izvedljivosti, oziroma za gasilski dom sem dolžen še pojasnilo, no, dikcijo je treba žal celoti brati, to je kontni plan, tak, da te študije o izvedljivosti, mi ne, to na občini Ravne že dolgo nismo naročili, no, ker zavej, co je projektna dokumentacija, potem pa nadzor investicijski inženjering in tu, bo za gasilski dom Ravne, oziroma pomenovan gasilski center Ravne 15 tisoč evrov, to zadostuje, da na nivoju idejne zasnove izberemo lokacijo, kar smo že naredili za dom starejših, da torej več možnih lokacij obdelanih z nekimi osnovnimi tlorisi in se odločimo, kje bi potem nadaljevali pot snovanja tega gasilskega centra. Od obstoječe lokacije, kjer je do že omenjene poslovne cone Ravne in pa še mogoče tri lokacije, da so obdelane in podobno tudi za več namensko dvorano, kar je nekdo prej omenil, da želi se, da vse bistvene stvari v dvorani vse odloči občinski svet. Z predinvesticijsko zasnovo oziroma z temi variantami bote s tem soočeni. Toliko. Zdaj, če ni več razpravljavcev, podžupan Vrhovnik. Gospod prednik ima repliko oziroma... Aha, forma vivo, kaj ne razložimo? 150 tisoč evrov je odhodkov, 105 tisoč evrov prihodkov. Drugim programom kulturi. Aha, ne, to so sredstva, ne, ter za jazz festival so na več kontih promocija občine Ravne in pa tudi delovanje kulturnih društev, to je 40 tisoč evrov in tudi tam se društvo, ki organizira jazz festival pa jazz abonma, prijavila na razpise, hkrati pa tudi vse v dveh postavkah bi jesebinsko zadi jazz Ravne oziroma drugi programi kulturi. Podžupan Vrhovnik se javka razpravi, pol pa nijem več koga trenutno. Hvala za besedo. Na prvo branje proračuna je nekako razprava na podlagi osnutka, ki ga predlaga župan in seveda razprava današnjih predlogov je bila v večji meri kar dobra in verjamem, da do drugega branja bomo lahko marsikateri predlog tudi upoštevali in realizirali. Res je, da so tudi časi, ko je stiska resnično na pohodu in se to opazi, tudi na žalost v naši občini, pa vendar bi ob tem veljalo izpostaviti, da je v tem predlogu proračuna kar nekaj sredstev, ki se namenjajo za socialno varstvo in pa za programe na področju zdravstva, za pomoči šolajočim, in tako na hitro se šteto je teh sredstev kar okoli 1,4 milijona evrov, ki jih namenja naša občina. Med njimi recimo za regionalno varno hišo, za pomoč staršemu brojstvu otrok, potem za vodenje pomoči na domu, psihosocialna pomoč družinam, potem sofinanciramo celo vrtec bolnišničnega oddelka, potem prevoze upokojencev, kar nima vsaka občina,
potem pomoč in njega na domu, programi za starejše in tako naprej in med njimi tudi financiranje društva na področju humanitarnih dejavnosti in sofinanciramo javna dela. Potrebno je izpostaviti, da so med temi postavkami tudi takšni programi, ki niso nujni, da jih občina financira in da dejansko predstavljajo na nek način tudi nadstandard v naši občini, seveda tudi nekaj stanejo. Dejstvo pa je, da so sredstva proračuna omejena, mi bi si želeli teh sredstev nameniti še več, ampak moramo financirati osnovno dejavnost, ki jo mora občina zagotavljati in seveda večina teh programov in pa tudi investicijsko dejavnost, ki pa je v letošnjem letu nekoliko bolj okrnjena ravno zaradi tega, ker smo si želeli, da ti programi ne bi tako trpeli. Kar se tiče večnamenske dvorane v Kotljah, je bilo že v dosedanjem času več razprav okoli tega, ta projektna dokumentacija oziroma sredstva, ki so predvidena za dokumentacijo, so predvidena do te faze, da lahko v letošnjem letu na podlagi tega, kar se bojo občinski svetniki oziroma kako se bomo odločili o sami lokaciji in pa tudi o gabaritih teh dvorane, o sami vsebini, vse to bo v prihodnjih mesecih tudi predstavljeno in verjamem, da bo tudi ta namen upravičen, namreč dvorano na občini ne razumemo kot tisto, ki bi bila dvorana, ki pripada kot tulce, ampak gre dejansko za projekt občinskega pomena, se bi takšna dvorana doprinesla pomemben prostor za razno razne prireditve, ki se v naši občini dogaja in to vedno bolj na višjem nivoju in je vsekakor potrebna. Kar se tiče energetske sanacije osnovne šole Prežihovega Voranca je bilo prej razprava, moramo povedati, da je občina v preteklosti energetsko sanirala osnovno šolo Prežihovega Voranca, da pa je izpadel projekt sanacije telovadnice osnovne šole Prežihovega Voranca. Razlogov za to je verjetno več. Gre se za to, da sama dvorana kot takšna je zelo zastarela in energetska sanacija v to dvorano ne bi pomenila tako malega stroška. Po drugi strani pa si želimo to dvorano nadgraditi in to pomeni, če bi jo zdaj energetsko sanirali, v novo vložili v te gabarite, bi v prihodnosti verjetno bila še težja nova investicija širitev morebitnih in kakršnih koli posodobitev in širjenja te dvorane, kar je vsekakor daljnoročno glede na strategijo razvoja občine zelo potrebno. Kar se tiče muzeja in katastrofalnega stanja na traktu D na gradu, je potrebno poudariti, da je res v zelo slabem stanju in da je letos, se lahko pohvalimo v okviru projekta urbane ureditev raven, tudi predvidena energetska sanacija tega trakta D, to se pravi celotnega stavbnega pohištva, fasade in pa tudi strehe in da bo končno tudi tisti del v gradu pridobil takšno podobo, kot si jo želimo in seveda še bolj pa si želimo v njem dobrih vsebin. In tudi zato občina namenja sredstva. Kar se tiče košnje javnih površin v občini, smo v tem času podali že tudi pobudo nekaterim predstavnikom četrtnih skupnosti, da se naj po vzoru nekaterih primerov dobre prakse v nekaterih četrtnih skupnostih vodje teh četrtne skupnosti dogovorijo z občani, da na nekatere površine občani, ki imajo to željo, sami pokosijo in seveda stroške za to povrnejo iz, ne vem, za bencin, da se nakupi kosilnica ali karkoli podobnega. Občani bodo veliko bolje skrbeli za tiste okolice in imeli nek občutek pripadnosti. Tiste površine, ki pa ostanejo med temi več stanovanjskimi objekti, pa bo urejala občina. In če bomo dosegli dogovor, da bomo v vseh strnjenih naseljih pritegnili vse etažne lastnike teh večstanovanjskih stavb in jih na takšen način naredili z njimi dogovor in da bo občina prevzela tiste površine, ki ostane, bo seveda teh površin bistveno manj. In to pomeni tudi manj stroško za občine in to pomeni, da bomo tudi lahko večkrat kosili na tistem območju in bolje urejali. Zato apeliram na vse, ki imajo kakršnokoli možnost, da bi k temu pristopili in da bi tudi to lahko realizirali. Gledano globalno, glede na letošnji proračun, lahko rečem, da ga podpiram. Gre se za proračun, ki podpira vse generacije. Še posebej sem ponosen na to, da tudi mladim v zadnjem času namenjamo posebno pozornost v našem proračunu in pa seveda temu medgeneracijskemu sodelovanju, kar se kaže tudi v raznih programih starosti prijazna občina, invalidom prijazna in tako naprej. Investicijska dejavnost pa, če takšna kot je, ne moremo prisiliti. Verjetno, glede na kazalce, ki se kaže, bo v prihodnosti še teže. Edina rešitev, ki pa se nam kaže, so najbrž ta
nova finančna perspektiva do leta 2020, ker bo občina, kar se da, lahko počrpala ta sredstva. Skratka, podprl bom ta predlog proračuna. Hvala. Hvala podžupanu Vrhovniku. Gospa Kamnik, prosim. Hvala za besedo, eno pojasnilo. Mogoče en paradoks, če sem sama predsednica komisije za dodeljevanje denarne pomoči, da komisija predlaga nižji znesek. Pravzaprav je komisija ugotovila oziroma ni mogla v nekem času razdeliti nekih sredstev in smo prepoznali, da pravzaprav občani premalo poznajo to pravico in smo že pripravili oziroma se pogovarjali o spremembi pravilnika tudi o kriterijih za dodeljevanje te pomoči. Tako da smo se že pogovarjali na komisiji, da bomo pač pripravili spremembe tega pravilnika, da bomo tudi že v medgeneracijskem centru dajemo to informacijo o tej pravici, tako da bomo, no pa še to je treba reči, da recimo to pravico pa iščejo nekateri, kar je tudi komisija prepoznala, ki pa komisija sama ugotavlja, da niti niso upravičenci do te pomoči. Tako da zato teko nižji znesek verjetno zaradi tega, ko niso bova razdeljena sredstva. Hvala za razpravo, gospe Kamnik. Če ni več razpravljavcev, torej vas res ni, predlagam sklep, ki se glasi. Občinski svet občine Ravne na Koroškem se je seznanil s predlogom proračuna občine Ravne na Koroškem za leto 2015 in soglaša, da se v predlogu proračuna opravi javna razprava. Kdo je za? Za, kdo je proti? Nič proti, ugotavljam, da je sklep sprejet. Zdaj, mislim, da časovno ni problematično še. Gremo kar na naslednjo točko, torej 7. točka dnevnega reda. Predlog odloka o občinskem podrobnem prostorskem načrtu za območje KS 01 SP, območje počitniških hiš, prva obravnava. Tu bi za predstavitev same vsebine OPPN, prosto strokovne službe, sam bi samo uvodoma pojasnil, da je OPPN seveda bolj natančna oziroma da je to prostorsko izvedbeni akt na podlagi splošnega prostorskega akta, ki se imenuje občinski prostorski načrt, ki smo ga sprejeli v aprilu 2013 in smo določena območja, ki smo jih takrat spremenili, torej iz kmetijskega v stavbna zemljišča, lahko z svojimi 35 pozitivnimi mnenji, ki smo jih pridobili, spravili skozi le na način, da smo za določena območja, kjer seveda se je videlo, da gre za več stanovalcev, napisali oziroma v to prostorsko ustavo, kot ti sam pravim, OPN, napisali, da bo na tem področjih OPPN oziroma občinski podrobni prostorski načrt. Zdaj pred vami je prvi ta občinski podrobni prostorski načrt, sledili bo še več. V veliki večini teh primerov pa gre seveda za legalizacijo že obstoječih graden, ki so jih občani seveda izvedli v preteklih desetletjih ali pa preteklem obdobju. Zato predlagam seveda, da obravnavamo ta OPPN in ga sprejmemo. Hkrati pa seveda lahko napovedujem, da v tem mandatnem obdobju, glede na to, da je bil dve leti nazaj sprejet OPN, teh OPPN-jev še več, kjer bomo seveda na nek način legalizirali obstoječe gradnje in omogočili hkrati seveda v okviru teh OPPN-jev nove. Gre torej za urejanje že obstoječih stavbnih zemljišč oziroma za pravila gradnje že znotraj teh obstoječih stavbnih zemljišč, kajti za spremembo kakršnegakoli področja, ki je sedaj kmetijsko v OPN-ju, pa je potrebna sprememba OPN-ja. Tudi tistega se namravamo letos lotiti. Sami ste soočeni tudi z pobudami občanov, ki, bi rekel, nismo skupaj z njimi bili uspešni pri OPN-ju. Je tudi nekaj takih graden ali pa nameravanih graden, kjer pač dejansko ministrstvo, predvsem za kmetijstvo in pa takrat na okolje in prostor, od teh 35 mnen pač ni prisluhnilo takratnim pobudam in jih žal nismo mogli pač uvrstiti v OPN. Torej, prosim za predstavitev samega OPPN-ja in tega odloka, gospod Anita Potočnik Slivnik. Lepo pozdravljeni tudi v mojem imenu. Nalogo imam, da vam predstavim ta predlog občinskega podrobnega prostorskega načrta, ki ga mi v kratkem imenujemo tudi OPPN, tako da boste malo
razumeli v bistvu celo proceduro prostorskega načrtovanja. Kot je župan že omenil, je v bistvu osnovno izhodišče v sprejetem občinskem prostorskem načrtu imenovanjem skratico OPN, ki določa stavbno zemljišča. Nadaljni postopek oziroma način urejanja, to pomeni v bistvu na tem območju je določeno že v prostorskem načrtu, da se ureja z podrobnim načrtom. Postopek podrobnega načrta je zakonsko predpisan in pomeni v bistvu proceduro, ki v prvi fazi zajema izdelavo osnutka. Na podlagi tega osnutka se pridobijo smernice nosilce urejanja prostora na lokalnem nivoju, tokrat ne na državnem, tako da je v bistvu jih je manj kot 35, jih je samo 5-6 ponavadi, odvisno tega pač za katero območje gre. Na osnovi smernice potem dopolni ta osnutek in v naslednji fazi gre v javno razgrnitev. Javna razgrnitev mora biti najmanj 30 dni, v času javne razgrnitve je tudi javna obravnava, oba postopka pa v bistvu na nek način pomagata ali pa delata cel postopek transparenten na način, da pač vsak, ki ima nek pravni interes, nek interes izraziti svoje mnenje, lahko v tem postopku izrazi tudi svoje stališče. Javna razgrnitev oziroma javna obravnava so bili opravljeni lanskem letu in sicer med koncem maja, od 28. maja pa tja do 27.6.2014. Javna obravnava je bila 18. junija. Pripombe, ki so se v času javne razgrnitev oziroma obravnave izoblikovale, so bile v odloku večinoma upoštevane, tako se je po tej razpravi oziroma razgrnitvi odlok ponovno dopolnil in šel še enkrat na nivo lokalnih soglasodajalcev oziroma nosilcev urejanja prostora. Ti so na odlok oziroma predlog odloka, ki ga imate pred sabo, izdali pozitivna mnenja in je to torej v bistvu odlok, ki je tako strani strokovnega stališča, kot tudi stališče nosilcev urejanja prostora dejansko sklad zakonodaje in tudi utemeljen. Kar se tiče samih določil odloka, glede na to, da gre za že obstoječo območje, je večinoma odlok sledi oziroma predlog odloka sledi temu, kar investitorji oziroma lastniki teh zemljišč ali pa objektov želijo na tem območju. Večinoma določil je tudi povzetih iz osnovnega odloka, se pravi iz občinskega prostorskega načrta, kar je mogoče izjema oziroma ni bilo upoštevano, ker se pač nam kot stroki ni zdelo sprejemljivo, je naklon pri enem izmed objektov. Pri tem bi mogoče povedala tudi to, da sprejetje tega odloka oziroma možnost legalizacije teh objektov ne pomeni, da v bistvu odlok sam po sebi pomeni, da se povzame ali pa dovoli vse, kar je v prostoru narejeno, ampak da pomeni ta odlok v bistvu tudi lahko sanacijski načrt. Kar se tiče izvedenih gradbenih del ali pa objektov, ki so že na tem območju, kot sem rekla, je večji del upoštevano, seveda so pa neke stvari, ki se bojo mogle popraviti oziroma je v predlogu pač zapisano, da se stvari sanirajo po pridobljeni projektni dokumentaciji oziroma izdanem gradbenem dovoljenju. Se pravi, sprejetje odloka je podlaga za izdajo gradbenega dovoljenja. Ob tem ne nazadnje mogoče omenim še to, da so investitorji sami, se pravi tisti, ki so dali pobud za spremembo namenske rabe, tudi financirali oziroma financirajo izdelavo tega prostorskega načrta. Hvala. Hvala, gospod Niti Potočnik Slivnik, za obrazložitev odloka in predstavitev samega občinskega podrobnega prostorskega načrta. Tri odbori, odbor za komunalno in stanovanjsko gospodarstvo, gospod Kacilj, predsednik, prosim za poročilo, odbor za okolje in prostor, gospod Mlinarič, kasneje in pa potem komisija statut in normativno pravne akte, gospod Halilič. Hvala za besedo. To se pravi, tudi naš odbor je to obravnal. Občinske službe so nam podale določene razlage, ampak tu je zasvetla rdeča luč. Mogoče smo malo imeli premalo argumentov, informacij, zato ker mi smo mnenja, da bi morali to obravnavati v bolj kompleksni obliki. To se pravi, to so bili izpostavljeni samo Koroški Selovec, pa smo se vprašali, kaj pa drugi, ki legalno čakajo na neka
gradbena dovoljenja, niso pristopili, niso pa, ker so imeli nekaj med hlačami, pa so začeli. A ne? To se pravi, mi bomo dali pobudo tistim, ki so si upali, drugi, ki so pošteno čakali, pa to niso, pa niso zajeti v ta sklop. To se pravi, to je eno. Drugo, sožitje tam počitniške pa stanovanske hiše, to je bil tudi malo, smo se vprašali, ali bo to šlo skupaj, ne. Ker zahteve za stanovansko hišo verjetno pristopi, infrastruktura je malo drugače kot pa za stanovansko hišo. A ne. So malo drugačni pogoji, glede kanalizacije, tudi verjetno ustrezne drugih priteklin. To je bo eno. Drugo pa, seveda, mi to nismo proti temu, ne, tako kot bo to zanevo. Mi podpiramo, treba je narediti korak proti tem, da se nekaj na občini naredi, ker zdaj to že traje ne en kolik let, da se ni pridobi neko gradbeno dovoljenje in tak naprej. To je treba urediti na nivoju občine, pa jaz mislim, da to čim prej. Kar se pa tiče samih gabaritov, to se pravi naklonov streh in to, to pa smo še ne vem, nekam konzervativni. Jaz mislim, da moramo biti bolj liberalni. Tista stopinja grdov, meni to nič ne pomeni, ampak tistih načel, ki so bile zapisane pred kotkej leti, je treba to malo spremeniti. Moramo narediti korak naprej, ker jaz mislim, da danes, če tudi malo pogledamo s sosedom, je, kaj sem, gradna hiš za eno kapno streho in tak naprej, da je to že skoraj nuja. No. Če pa pogledamo, kar se investicije tiče, dobro, mi smo že zgradili si hiš, ampak če bi šel enkrat gradil, bi sigurno imel želju, da si zgradim eno kapnico. Manjši strošek, glede strehe, lažje vzdrževanje, vse, kar je, ne vem, nekako neki žloti, neki strešne okne in to, to se dodatni stroški, pa tudi potem pri vzdrževanju je to kar problematično. Toliko. Hvala. Hvala. Gospod Kacil je sicer nastopil kot predsednik odbora, ampak je kar pojasnil tako v širšem smislu, no, tudi kot svetnik, mogoče še enkrat oglasi, predsednik odbora za okolje in prostor, gospod Mlinarič, ampak mislim, da je bilo jasno, no, odbor je bil proti, je zazel sklep, torej proti temu predlogu sklepa. Za komunalno stavnost gospodarstva. Še enkrat se pojavljam tule. Mi smo imeli skupaj z odborom za komunalno infrastrukturo, KSG, tole sejo. Bilo nam je predstavljeno iz strani strokovnih služb pač njihovo stališče. Morda nismo, bom rekel, vse ovrednotili, kakor bi pač mogli in smo se malo prenaglili. Če gledamo celotno sliko, mislim, da v 2-3 se je sprejemo tale OPN, ne? 2-13, hvala. No, ampak dolgo, ampak ljudje čakajo že po 10 let nekje, da bi nekako lahko prišli naprej z dokumentacijo za legalno gradnjo ali za legalizacijo objektov postavljenih in tako naprej. In smo potem, ko zavzeli sklep, da smo proti temu OPPN-jo in sicer dva smo bila vzdržana, 3 so bili proti, ampak nekako zdaj mislim, da je treba iti nasproti tem ljudem na teh območjih. To je samo en kvadrant, če se ne motim, 21 kvadrantov v občini Ravne, ki za vsakega obstaja tale OPPN. Ne? In jaz mislim, da je dober signal, da če je že to zdaj prišlo tako daleč in je tudi bilo pojasneno z strani strokovnih služb, da je vse v skladu z zakonodajo in z nekimi standardi, da še enkrat premislimo, pretehtamo in mogoče spet damo zeleno luč. Ne? Hvala. Hvala. Sklep, sem povedal, sklep, da smo, bili smo proti. Ne? Dobar za okoljni prostor je bil, je bil proti, proti na seji. Hvala. Dobro, ja. Oba sta še kar obširno obrazložila ta proti. Torej, prosim, Komisija za tudi normativno pravne akte, gospod Halilovič. Hvala. Komisija za statut in normativno pravne zadeve se je seznanila s predlogom odloka občinskem podrobnem prostorskem načrtu. Predlaga, da je skladen z zakonodajo in da gre v obravnavo na vse občinskega sveta. Hvala, gospod Haliloviču. Kot predsedniku komisije, odpiram razpravo, gospod Škafar, prosim. Še dobro, da so odbori posvetovalno telo občinskega sveta, da nimajo mandata reči ja ali ne, ali tudi lahko pa podajo strokovno mnenje, samo to nič kaj strokovnega ni bilo zdaj.
malo cica, mica, sem in tja. Ampak dobro, tudi to sprejemam, se bomo že naučili. Poglejte, občinski prostorski načrt se je sprejemal, lahko rečem, kar 15 let ali celo več nazadnje. Ne? In ljudje so v tem času imeli pravico, željo, tudi možnost graditi, se pravi, se nek način olajša svoje bivalno okolje, to je lahko stanovanje, lahko je to vikend, karkoli že, pa te možnosti niso imeli. Ljudje so pač vzeli zakonodajo v svoje roke, kar ni bilo prav. Jaz mislim, da mi nimamo, saj jaz osebno sebe govorim, nimam pravice, da tistemu, ki dela v nasprotni zakonodajo, da mu rečem, da je delo prav. Ljudje niso delali prav. Niso delali prav, vendar je, po drugi strani je pa zopet bila situacija, da možnosti niso imeli. Glede na to, da smo z sprejetjem tega občinskega prostorskega načrta v letu 2013, ki je se kar nekaj let vleko, ravno zaradi tega, ker smo želeli te anomalije, ki so bile v tem prostoru, popraviti, tudi tem črnim graditeljem nek način omogočiti, da lahko svoje objekte legalizirajo, je pač trajalo mogoče nekaj časa in kar nekaj je uspelo. In tak primer je tudi ta koroški Selovec, ki prvotno, niti slučajno po merilih in kriterijih, ne bi prišel v področje možne legalizacije. Ker smo pač poskušali biti prijazni in to je prav, nam je to nek način uspelo, smo prepričali ministrstvo za kmetijstvo in za kmetijstvo, potem ta službo za okolje in prostor, da so nam sledili. In sedaj, tu, mi, nižji organ, biti tako nemoder, pa reči ne, je neodgovorno in tudi nemodro. Dopuščam pa, da je to tudi neki neinformiranosti in neznanja. Jaz apeliram občinski svet, da danes ta občinski prostorski načrt oziroma podrobni prostorski načrt sprejme, mogoče se lahko tudi kakšne modifikacije, če se ta nanaša samo na te objekte, ki so. Jaz upam, da sledi temu vsem tem naklonom, to, kar je že narejeno, če je pa to zajeto večje področje, kjer bo možna tudi novo gradnja, pa mislim, da to, kar je rekel predsednik odbora za KCG, je prav. Je prav. Jaz mislim, da ne smemo biti togi, moramo iti času naprej, arhitektura v prostoru se spreminja, tisto, kar je bilo včeraj dobro, je danes mogoče slabo, drugačno boljše, drugače pa mislim, da je prav, da podpremo to zadevo, sploh pa še zaradi tega, ker bodo to vsi, ki imajo te izgrajene objekte, bodo ta občinski prostorski načrt financirali in vse stroške, ki bo občina s tem imela. Seveda pa enako velja še za tistih 35 občanov, katerim bomo poskušali, ker pač moramo šli temu, da smo vsi enaki, da nima kdo privilegijo, ki si jih ne zasluži, da bomo tudi ostalim poskušali v naslednjih letih spremeniti občinski prostorski načrt oziroma, da bomo tako močni, da nam bodo na državnem nivoju prisluhnili, ker občinski prostorski načrt ni ekskluziva občine kot take, ampak so tu določene državne institucije, ki morajo temu pač slediti in nek način prikimati te naše volje. Skratka, jaz apeliram na svetnike, da se ta, ne glede na to, kar ste predsednika obeh odborov povedala, da se ta prostorski načrt in podrobni prostorski načrt sprejme, če gre za območje, kjer bo gradnje še možne, je tudi mogoče se mogoče počakati do naslednje seje, če ni nujno, pa se vnese je tudi možne druge variante gradnje. Hvala. Hvala, gospod Škafarjo. Gospod Halilovič, prosim. Hvala. Jaz moram reči, da se kar pridružujem mnenju mojih predhodnih sogovornikov. Je pač treba poštevati modern pristop k izgradnji, ker če tega ne je bilo, potem, na primer, avstrijski arhitekt Hundertwasser ne bi bil nikdar prepoznan s svojimi oblikami, s svojimi gradnjami, da pa cel svet hodi gledati v Avstrijo njegove objekte. Tako da je meni tudi tri stopinje odklona strehe ene nemogoče, mislim, ne predstavlja nobene uvire. In zaradi tega, če smo že bili, mi to je progresivni, smo v letu 2014 podprli OPN prav v tem kontekstu, da omogočimo ljudem, da umestijo
te objekte v ta prostor. Ta sam konkreten prostor, če ste gledali projekt, pa te izohipse, boste videli, v zelo strmem moču. Mislim, da je skoraj 150 metrov višinska razlika od najnižjega do najvišjega objekta. Je pa ene dve stvari bi pa rad upozoril, ker v proračunu je postavka na strani 55 povečana na indeks 180 na 45 tisoč evrov izdelava prostorskih izvedbenih aktov. Čeprav smo mi v ta pravilnik predpisali, da stroški OPPN-ja, občinskega podrobnega prostorskega načrta, bremenijo pač tiste, ki so malo krog prinesli občino. Tako da tu bodo previdni, to je prva stvar, in ta strošek naj si delijo pač te, ki želijo legalizirati objekte. In druga stvar, ki mi je pa tudi zanimiva, pa je kolega Kacil odprl, je pa ta umeščenost v prostor stanovanske hiše in počitniški objekti. Tu je pa past, ki spet bremeni proračun občine Ravne na Koroškem, pa se ga ne zavedamo in ga ne vidimo. To pa je prevoz otrok, intervencijska pot, gasilci, policija, reševalna vozila. Glede na to, da gre tu za gozdno cesto, potegne vse vzadje, vzdrževanje, vozišča v zimskem času, prevoznost v letnem času. Tu je, prav je, da ta merila in te kriterije umestimo v ta pravilnik in tisti, ki so na nek način šli mimo uradne zakonske procedure, morajo se zavedati, da del stroškov bo pač mogli nos, zaradi tega, če želijo legalizirati te objekte. Da ne govorim tudi, ko se je prej govorilo, kanalizacija, javna razsvetljava, etc. etc. Toliko sam moj intermeco v zvezi s tem predlogom, drugače pa jaz se kakor podpiram, ker jaz mislim, da ta predlog ne bo edini, da jih bo več, ker tudi zato smo OPN v letu 2013 podprli, da bojo ljudje gradili v občine Ravne na Koroškem in da bojo zadovoljni v ravnah z bivanjem in seveda za vso tisto storitveno dejavnostjo, ki jo pa more občina zagotavljati. Ampak naj velja za vse enako. Hvala. Hvala, gospod Haliljuču. Gospod Kacil, zdaj pa razprava kot svetnik. Kaj izvolite? Hvala za besedo. To se pravi, ko sem še prej povedal, da nismo proti. No. Jaz bi še hotel samo mogoče informacijo, ker bo še več OPPN-ju se odprlo. V kakem terminu bomo mi o tem razglabljali? No. Ker jaz še zmeraj ne počutim se dobro, ker smo nekatere ljudi smo pustili vzadaj. No. Zdaj v kakem roku? To se pravi, tudi drugi čakaj, ne samo tile. No. Ampak zdaj tudi ta višinska razlika ne me moti. Danes vidite, da so klimatske razmere zmeraj zahtevnejše. Ampak to, ko se bo odprl gor, pa ko pride na livi, vprašanje je, kaj se lahko tudi zgodi. To je treba preveriti, ne vem, geomehanike ali kaj podobnega. Ker sigurno, ko se nekaj zgodi, se je prav, da pomagamo, no? Ker v slogi je moč. To se pravi, več naredi, ampak problem se pa začne. A ne moremo stišati, ne vem, enkrat rečemo ravnino, moramo postiti za pridelke, ampak če mu stišali nek rob, lahko odnese to. No? Ko se enkrat odpre, sami vete, kaj se dogaja, kaj dela voda. Je božji primeri so v kratkem nazaj, a ne? Hvala. Ja, da bomo odprli ta nov OPN, odprli ga bomo letos, no, zato je nekaj sredstva tudi proračunno, za OPN govorim zdaj, ne, nekdaj bojo OPN, ker te se odvisni malo stanovalcev, ne. OPN bi odprli letos vse v tekstualnem delu, medtem ko v namenskem delu, delu namenske rabe, pa smo lahko računali na spremembo zakonodaje, no, zdaj nimamo še čist vlada, bi rekel, se je menjala lani, če bi ona liberalizirala malo to rabo prostora, mogoče omogočila bolj fleksibilno ali pa dala več pristojnosti občinam, tu smo računali mogoče nekako spremembo zakona prostorskem načrtovanju, da bi se na podlagi drugega zakona lažje prišle te pobude, ki so na podlagi istega zakona, kajte, če bomo odpirali zdaj zavrnjene pobude na podlagi istih zakonskih aktov, nam bo na mislice lepo rekli, sve ste na istem, zakaj še poskušati, a ste vse ono pozidali, ko ste prej dobili, teda tu je zdaj malo taktiziranje, no, da bomo odprli to namensko rabo, spremembo namenske rabe, medtem ko spremembo tekstualnega dela, kjer pa se prilagaja arhitektura in podobne stvari, pa bomo leto začeli. No.
OPPN pa niso stvar občine, vse je večina, ne, ampak stvar lastnikov, tisti, ki legalizirajo svoje gradnje in to je od njih odvisno. Nekaterim se mudi z legalizacijo, nekaterim ne. Najbrž ste slišali včeraj, da je bil sprejet sklep, da se moratorij na rušitve podaljša za 5 let. Torej se jim ne mudi več toliko, ker gradbene inšpekcije imajo moratorij za rušitve teh črnih graden. Najbrž ste slišali ta sklep vlade. No. Torej tem ljudem, bi rekel, tem OPPN-jem je odvisna dinamika, tam, ko ima občina interes od nas, tam, ko pa so da oni pa od njih. Torej to ne vemo, da se bo odločili. Koroški selovce je odločil relativno hitro. Ne vem, že Koroški selovc 2 bomo videli, da opriš na vrste. No. Mi bomo glavno procesirali čim bolj hitro. No. Gospod Magdič, prosim. Lep pozdrav vsem. Hvala za besedo. Mi smo na komisiji zadnjič res obravnavali to zadevo. Zdaj, najbolj enostavno je reči, biti pameten, biti moder in ne vete in tako naprej, zdaj sicer gospod Škafer šel. Ampak ni to tako, če smo celotni nekaterih stvari, tudi kot nov občinski svet, pol je prav, da zadevo nekje poskušamo do neke mere ali razumeti, ali pa stvari sprejemati take, da bo verjetno tudi dobro za naše občane. Zdaj, v določeni stvari, kar je bil naš pomislek, je to tudi, kar je gospod Halilovič tudi rekel in tudi Joži se pravi, gre za to, da se s časoma začnemo pogovarjati o tem, da je potrebno to cesto plužiti, da je potrebno to cesto zdrževati, da je potrebno potem tja tudi odvoz smeti, da je mogoče še potrebno izpraznjen kakih greznic, v stvari čistilnih naprav po novem, po 2017 in tako naprej. In tu pride do nekih stroškov, ki pa v tem OPPN-ju niso nekako predvideni, v stvari niso razdelani. Zdaj, jaz bi prosil mogoče tudi tam, ko smo imeli to komisijo strokovne službe, ali je to možno umestiti v to zadevo, ali da pripravimo neko drugo stvar, kjer bomo te stvari nekot zregulirali. Gre za to, da odzadi so še, koliko sem pol jaz bil seznanjen tudi od teh lastnikov, se pravi, je v občini kar precej teh stvari. Zdaj, razumem tudi, če prav, mislim, da pravno, da OPPN plačajo lastniki. Se pravi, tudi ta OPPN, ki je zdaj nared za to območje, so plačali te lastniki. A ne? In v tem OPPN je tudi recimo pol napisano rekonstrukcija ceste. Zdaj, kdo rekonstruira to cesto? Kdo jo bo delal? A jo bo delali ti lastniki, ali jo bo delala občina, ali kdo bo to delal? Teda, to je veliko, bom rekel, takih stvari. Naše mnenje je tudi tako, no, ali pa moje tudi osebno mnenje, da verjetno tudi z lastniki, ki smo se pogovarjali, mogoče so kjeri rekli, da ne bi začeli, če bi vedeli, da bo tak križal pot in krval pot potev, ampak zmerom je nekaj. Ne moreš ti začeti nekaj graditi, če nimaš ti nekih papirjev in nekega dovolenja. In pol legalizirati vse za nazaj je malo čudno. No. Če ne, bi rekel, skoraj smešno. Ampak dobro, če naša država tako funkcionira in če je to zadevo zdaj spravila tako daleč in je občina pristopala tudi k temu in lastniki, da so to plačali in uredili, pol je prav vredno, da jim mogoče res gremo z roko v roki. Je pa nekaj, no, da če je to zatečeno stanje, se pravi tudi v tem OPPN-ju, ki je tule, če je zatečeno stanje, pol jaz predlagam, da se tudi vredno te stvari, ki so potrebne, še popravijo. A je to zdaj sam naklon strehe ali pa mogoče še kaj drugega. Če je to zatečeno stanje, če pa je to da nekdo ta OPPN, ki ga dela, stoji za tem, se pravi, da bi rekel strokovno, pravi, da je to možno, to pa ni možno, pol je pa to jasno. Z tega zdaj še nimam razčiščeno. Se pravi, če je v OPPN-ju vse to, kar piše, pomeni, ali je to zatečeno stanje, ali lahko določene stvari tule strokovne službe rečejo, ne, do te mere je, naprej se ne gre. Ker pol potegne odzadi še neko stvar. Ne? Se pravi, če pride inšpekcija, bo OPPN narejen, nek lastnik, ki je pa tam v dobri veri tisto zgradbo imel,
mogoče, ne vem, ali je to naklon streha ali pa, ne vem, širina 20 cm pa 20 cm širše, ko bojo pa začeli meriti, pa tega to ne bo ustrezal na, na terenu. No. Toliko za enkrat, hvala. Hvala, bom skušal strokovne službe, prosim te, da pojasnila. No. Hvala še enkrat za besedo. Jaz bi mogoče najprej samo rekla, OPPN se ne sprejema samo za območja, ki so že pozidano oziroma na kateri so že zgrajeni objekti. Se pravi, OPPN pomeni samo način urejanja prostora. Imamo v bistvu veliko OPPN-jev v določenih prostorskem načrtu in med njimi so recimo 4-5 takih, kjer dejansko gre za sanacijo območja z oblikovanjem občinskega prostorskega podrobnega načrta. Kar se tiče samih določil, predlog strokovne službe je, to, kar imate vi pred sabo, je dejansko predlog, ki je še kompromis stroke oziroma tega, kar je na terenu. Ni pa to, bom rekla, povsem usklajeno s tem, kar ima vsaj eden izmed objektov že zgrajeno. Mi smo pristali na kar nekaj določil, se pravi, smo šli nasproti, pri strehi smo pač menili, da to pač ni stvar, na katero bi pristali, glede na določila ostalega odloka, se pravi, OPN-ja. Če pa sveda določila taka, kot so ostane napisana v odloku, pomeni, da mora projektant v postopku izdelave gradbene dokumentacije opisati obstoječo stanje in predvideti sanacijo, kar pomeni seveda zato, da lahko upravna enota izda gradbeno dovoljenje rušitev oziroma popravilo. Kolikor tega ne stori in če pride inšpektor na teren, to pomeni rušitev oziroma sanacijo oziroma je gradbeni objekt ponovno neskladen z izdanim gradbenim dovoljenjem. Ja, hvala. Zdaj to postopkovno jaz nameram rešiti z amandmajem v drugi obravnavi, no, kolikor se boste strinjali, da gremo, če ni bilo bistvenih pripomb, v prvi obravnavi lahko s posebnim sklepom občinskega sveta gremo danes že kar v drugo obravnavo in bi potem v drugi obravnavi, torej v 10. členu druge alineji, res posneli dejansko stanje, oziroma zatečeno stanje, kot ste imenovali, glede streh objektov, torej da bi s 35, da bi šli z 38, razpon, da bi bil od 35 stopinj do 45 stopinj. To bi lahko rešili pač v tem primeru postopkovno dan stek, ker vidim, da ste bolj nagibate k liberalni bi rekel, rabi prostora, torej, da smo naklonjeni enokapnim, ravnim pa sodobni arhitekturi, skratka streham. Je danes možna ta rešitev, no, da, ker dejansko zatečeno stanje se pa seveda do nedavna ni vedelo, kaj ti v primeru, da gradi kdo brez projekta, ko pride tesar, mu ni tista stopinja tako pomembna, šele ko pride projektant, ko pridejo pravi strokovnjaki, vidijo dejanske naklone, streh in to se je zagotovilo, seveda, kaj se že objekti v bistvu projektirajo. Prosim, gospa Anita Ptovšnik, prosi za besedo. Ne mi zametam, ampak jaz v bistvu vseeno povedal svoje strokovno stališče. To, da se gre naproti investitorjem, absolutno se tudi strinjam in tudi vem, da gre arhitektura naprej. Ampak upozorjam sem na to, da je to lahko tudi zelo nevarno početje, ker to, kar mi počnemo, ni dejansko potrjevanje neke kvalitetne arhitekture, ki gre z nekim trendom naprej, ampak je to, bom rekla na nek način, potrjevanje kaosa v prostoru, kjer dela vsak, kar hoče. Hvala. Hvala, no, mi nismo arhitekturna zbornica, ampak smo nek občinski svet, steno občinski svet kot predstavniki občanov. A je še kakšna razprava pri prvi obravnavi tega odloka? Ne, pa ne bo. Skratka, predlagam torej sklep. Občinski svet je obravnaval predlog odloka občinskem podrobnem prostorskem načrtu za območje KS01SP, območje počitniških hiš in ga sprejel v prvi obravnavi. Kdo je za? Osemnajst za, kdo je proti? Nihče. Torej, ker bo odlok v drugi obravnavi predlagan v istem tekstu, kot pa v prvi obravnavi, je statutarna možnost, da se združita obe obravnavi, ampak zato je potrebno svoja sklep občinskega sveta. Torej, predlagam sklep, da se združita prva in druga obravnava omenjenega odloka. Kdo je za? Sedemnajst za, torej lahko pričnemo za drugo obravnavo.
Torej, pred pričetkom razprave v drugi obravnavi tega odloka sklepa pa vlagam kot predlagatelj, imam tudi to možnost, v skladu z 81. členom tretje alineje, lahko še svetnikov ali župan predlaga amandmaje k predlogom odloka. Torej, predlagam amandma ustno, da v 10. členu druge alineji tekst strehe objektov se lahko izvede kot simetrične dvokapnice naklona od 38 do 45 stopinj, nadomestimo s tekstom strehe objektov se lahko izvede kot simetrične dvokapnice naklona od 35 stopinj do 45 stopinj. In dajem torej v razpravo odlok v drugi obravnavi in pa tudi ta predlog amandmaja. Podžupan Vrhovnik, prosim. Hvala za besedo. Oglašam se pri tej točki namreč zaradi tega amandmaja, ker se mi zdi zelo smiseln in je pravilno, da ga podpremo, tako kot so že predhodni razpravljavci v tem razpravljali in to tudi ugotovili. Namreč eno je neka birokratska težnja po urejanju prostora, drugo pa je naša politična opredelitev do tega, ali si želimo kot občina, da bo naša lokalna skupnost čim bolj poseljena, da bomo nudili čim boljše pogoje občanom oziroma tistim, ki želijo postati naši občani in da pridejo seveda k nam. In zaradi tega menim, da so takšne rešitve naravnane v prihodnost in tudi v neko dolgoročnost in stremijo k temu, da se bo naša občina poširila. Če smo dolžni vzdrževati javno infrastrukturo v centru mesta, smo jo dolžni vzdrževati tudi na tistih območjih, ki niso v centru, zato ker smo občina vseh občanov in moramo biti enaki do vseh in na tak način seveda tudi s tem prevzemamo odgovornost, da bomo vsem nudili vsaj približno enake pogoje za bivanje in menim, da je tako tudi prav in zato seveda podpiram ta amandma in pa celoten ta občinski prostorski podrobni načrt. Hvala. Hvala, podžupan Vrhovniku. Gospod Škafar se javil, potem gospa Oder. Bom rekel, jaz se s predlogom župana sicer strinjam, samo mislim, sprašujem proceduralno, pa je to pravilno. Se lahko, ko se združi prva pa druga obravnava, se lahko predlagajo amandmaji? Se? Ja. Dobro, hvala. Jaz se amandmaji predlagam pri drugi obravnavi, ne? Ne pri prvi. Tako, na iste seji samo se združujem. Združili smo samo proceduro, da imamo zdaj čisto normalno drugo obravnavo, kot bi omeli, če si predslikamo en mesec kasneje. Gospa Oder, prosim. Ja, hvala za besedo. Jaz se sicer opravičujem tokrat stroki, ki jo sicer načeloma zelo zagovarjam, ampak vendarle, treba je res slediti tem trendom in glede na to, da pač poznamo, za kakšno izjemo bi tokrat šlo, jaz sem prepričana, da velike škode ne bomo naredili. Res pa je, da bi mogoče tudi sicer, a ne, zdaj tiste moralne razloge, jaz bom začela iz leta 2013, ko je bil sprejet ta OPN. Vi veste, da ga 20 let prej, oziroma da je veljal ta stari iz leta 1985, mislim da. In seveda prav, da sledimo tem OPN-u in če pa tokrat naredimo to izjemo, oziroma bom rekla, to je življenje in tako birokratsko si kljub samo jaz ne predstavljam ureditve teh OPN-om, tudi ki bodo še prav gotovo sledili. Hvala. Hvala, gospod Oder. Šakšna razprava v drugi obravnavi smo zdaj, no. Gospod Halilovič, prosim. Jaz moram kot predsednik komisije za statut in normativno pravne akte pač opozoriti, da je bilo prav, če smo župan omogočili, da je dal amandma, da bi potem, ko je združil prvo in drugo obravnavo, da bi dal 15-minutni odmor, ker ima tudi 6 svetnikov pravico vložiti amandma. Ampak, ker se vsi strinjamo s tem amandmajem, sam proceduralno sem dal, da bi v prihodne sode bila pač ta možnost omogočena tudi nam svetnikom, to, kar je kolega Škafar opozoril. Hvala. Ja, se ta možnost svetnikom je bila, no, še vedno lahko predlagate odmor, no, ni problema. Še vedno je možnost, ni prepovedan odmor. Oziroma, do konca obravnave je vedno možno to še storiti. Sam mislim, pa če razbrali iz prve obravnave, kake so,
kakva so vaša mnenja. No? No, če ni več razprave, bi torej predlagal v skladu s poslovnikom, sedaj glasujemo najprej o amandmaju. Predlog sklepa se glasi, da se v 10. členu odloka spremeni številka 38 v številko, nadomesti za številko 35 stopinj. Kdo je za? Sem naj za, kdo je proti? Nič gotovno, da je sklep sprejet, amandma sprejet. Potem pa glasujemo še odloko v celoti, v drugi obravnavi, torej dokončni obravnavi. Predlog sklepa se glasi. Občinski svet je obravnaval predlog odloka o občinskem podrobnem postavskem načrtu za območje KS01 SP območje počitniških hiš in ga sprejel v drugi obravnavi. Kdo je za? Kdo je proti? Nič ugotavljam, da je sklep sprejet. Točka zaključena. A ima kdo potrebo po odmoru? Vidim, da ste polni energije. Torej prehajamo na 8. točko dnevnega reda. Poročilo o obnovi poročil za leto 2014. In sicer točka 8.1. Poročilo o aktivnostih pri projektu Starosti prijazna občina. Prosim gospod Darjo Čepin za poročilo o tem predlogu sklepa, ki je seznanitveni sklep v skladu seveda z listinami, ki jih imamo, moramo o teh projektih, akcijah obveščati občinski svet. Prosim. Hvala za besedo. Jaz bom v bistvu čisto kratka, pa če lahko mogoče kar zdaj povem za oba projekta. To gre pravzaprav samo za seznanitev občinskega sveta z poročili o aktivnostih pri projektih Občina pomeri invalidov in pa Starosti prijazna občina, ki smo jo začeli izvajati od leta 2012 dalje. V poročilih so tako slikovno kot tudi vsebinsko natančno prikazane vse aktivnosti, investicije in pa programi, ki so se izvedli v preteklem letu. Za ukrepe iz naslova projekta Starosti prijazna občina so se zagotovila in porabila sredstva v skupni višini 8500 evrov, za ukrepe iz naslova projekta občina pomeri invalidov pa v višini 42000 evrov. Kot je že župan povedal, v skladu z temi listinami, ki smo jih prijeli, so sta oba poročila se potem posredujeta na Inštitut Antona Trstenjaka za projekt Starosti prijazna občina, na Zvezo delovnih invalidov Slovenije pa za projekt Občina pomeri invalidov. Hvala. Hvala, gospod Čepin, to je bilo bolj kratko. Predsednica odbora za zdravstvo in socialno varstvo, gospod Kamnik, prosim za poročilo odbora, kar pri, oziroma pri točki 1 ločena sklepa, sta točka 8.1 in 8.2, prosim. Torej, odbor za zdravstvo in socialno varstvo je bil seznanjen s poročilom o izvajanju akcijskega načrta ukrepov za izboljšanje položaja starejših občanov v občini Ravne na Koroškem in predlaga občinskemu svetu, da ga potrdi. Hvala predsednici odbora. To ste poročali za 8.1. No, pa odprli zdaj razpravo k 8.1, ja. Prosim. Ker je predlog sklepa sta namreč dva po tej točki. Torej aktivnosti, oziroma poročilo o aktivnostih za starosti prijazna občina. Če ni razprave, predlagam sklep, ki se glasi, občinski svet občine Ravne na Koroškem potrjuje poročilo izvajanja akcijskega načrta ukrepov za izboljšanje položaja starejših občanov občine Ravne na Koroškem za leto 2014. Kdo je za? Kdo je proti? In pa točka 8.2, poročilo o aktivnostih pri projektu občina pomeri invalidov. Strokovna služba je že predstavila kratek uvod. Prosim še enkrat predsednico odbora za zdravstvo in socialno varstvo. Torej, mi smo na istem odboru obravnavali oba dva poročila, tako da smo tudi soglasno bili seznanjeni s poročilom in soglasno sprejeli sklep, da predlagamo občinskemu svetu, da ga potrdi. Hvala predsednici odbora. Odpiram razpravo občinskega sveta k drugi podtočki te točke 8.2. Če ni, predlagam sklep, ki se glasi občinski svet občine Ravne na Koroškem potrjuje poročilo o izvajanju akcijskega načrta ukrepov za izboljšanje položaja invalidov v občini Ravne na Koroškem za leto 2014. Kdo je za? Kdo je proti? Nič proti.
Prehajamo na naslednjo točko dnevnega reda. Sicer predlog sklepa o določitvi ekonomske cene programa v vrtcu Ravne. Tu prosim za poročevalko zopet Darjo Čepin, z nami pa je tudi gospa Marija Meh, ravnateljica vrtca. Lepo zdrav. Občina je dolžna v skladu z zakonom o vrtcih določiti cene programa vrtca. Cene so oblikovane v skladu z pravilnikom o metodologiji za oblikovanje cen programa vrtcih in so potem tudi podlaga za izračun plačila staršev in za izračun razlike med ceno programa in plačilom staršev, ki jo je vrtcu dolžna zagotavljati občina. Uskladitev cen po elementih, ki jih določa ta metodologija, se opravi enkrat letno, glede na letne rasti elementov. Če pa se v vmesnem obdobju bistveno spremenijo, posamezni elementi, ki so podlaga za določitev cen, pa lahko vrtec ali občina ustanoviteljica predlaga uskladitev cene že tudi prej oziroma večkrat v letu. Cene so oblikovane za dnevni program prvega starostnega obdobja, to je starost od 1 do 3 let. Tu sta oblikovana letos čisto po novem tudi dva polovična oddelka za otroke, starosti od 1 do 2 let. Dnevni program drugega starostnega obdobja, to je starost od 3 do 6 let in pa kombinirani oddelek, kjer so otroci iz prve in pa druge starostne skupine. V letošnjem šolskem letu vrtec posluje z 21 oddelki, torej z enim več kot pa lansko leto. Ob oblikovanju oddelkov, ki ga je izvedel vrtec, se je ugotovilo, da se lahko oblikujeta tudi dva polovična oddelka prvega starostnega obdobja, ki pa jo zaradi različne lokacije, Ravne, Kotlje, ni bilo mogoče združiti v en oddelek. V primerjavi z letom 2014, ko je bilo oblikovanih 20 oddelkov, se je v letu 2014-2015 v šolskem letu oblikoval en oddelek več, kar pomeni, da imamo tudi eno vzgojiteljico več kot lansko leto, kar pa predstavlja dvig cene prvega starostnega obdobja za 2,44%. Za leto 2015 je torej vrtec pripravil izračun cene na podlagi načrtovanih poprečnih mesečnih stroškov za tekoče leto in na podlagi novega izračuna so cene sledeče. Cena prvega starostnega obdobja bo za 2,44% višja in bo znašala 423 evrov. Cena drugega starostnega obdobja ostaja enaka, bo znašala 300 evrov. Cena kombiniranega oddelka pa bo za 1,77% nižja in bo znašala 334 evrov. Cene bodo pričele veljati od 1. marca dalje. Hvala. Hvala, gospe Darje Čepin. Ravnateljica, bote zdaj kaj dopolnili ali bomo potem odgovarjali, če bo potrebno. Dva odbora sta to obravnavala, odbor za šolstvo in otroško varstvo. Gospa Breznik, prosim. Po pregledu dokumentacije in razlage, ki nam je podala gospa Marija Meh, ravnateljica vrtca, smo odbor za šolstvo in otroško varstvo odločili, da predlagamo občinskemu svetu občine Ravne na Koroškem, da sprejme predlog o določitvi ekonomske cene programov. Hvala, gospe Breznik, predsednici odbora za šolstvo in otroško varstvo. Prosim še Barbaro Gašper kot predsednica odbora za proračun in finance. Hvala za besedo. Tudi odbor za proračun in finance se seznanil s predlogom sklepa o določitvi ekonomske cene programu vrtca Ravne na Koroškem in prisluhnil obrazložitvi gospe ravnateljice gospe Meh in predlaga občinskemu svetu občine Ravne, da ga sprejme. Hvala, gospe Barbara Gašper. Odpiramo razpravo občinskega sveta. Če ni, predlagam sklep. Občinski svet občine Ravne na Koroškem sprejema sklep o določitvi ekonomske cene programov vrtcev Ravne na Koroškem. Kdo je za? Osemnajst za. Nič proti. S tem je končana deveta točka. Zdaj pa vseeno, kljub temu, da hodite ven, odredil 15-minutni odmor. Nadaljujemo s peto redno sejo občinskega sveta. Najprej preverjamo sklepčnost. 19 prisotnih svetnikov in svetnic, lahko nadaljujemo z delom. Torej, 10. točka, imenovanje občinske volilne komisije. In prosim za predlog predsednico komisije za mandatna vprašanja, volitve, imenovanja in priznanja. Ja, hvala.
Naša komisija je na 5. seji sprejela sklep, da predlaga občinskemu svetu občine Ravne na Koroškem, da imenuje občinsko volilno komisijo za mandatno obdobje 2014-18 v naslednji sestavi. Petra Čas Špengr, Tolsti vrh 2C Ravne, predsednica, Matevž Klobučar, Javornik 25 Ravne, Andrej Grobelnik na Šancah 11 Ravne, Ana Mlinar, Čečovje 53 Ravne, Srečko Bukovski, Brdinje 45D Kotlje, Frančiška Daniela Mlakar, Javornik 49 Ravne, Sabina Hrašan, Javornik 60 Ravne in Helena Kamenik, Tolsti vrh 138 Ravne. Hvala predsednici komisije. Odpiram razpravo občinskega sveta. Če ni razprave, predlagam sklep. Jaz ga ne bi še enkrat bral, če se strinjate, je sklep na ekranu in bil je ravno kar prebran. Torej, kdo je za? Kdo je proti? Nič proti. S tem smo dokončali 10. točko. 11. točka. Mnenje občine Ravne na Koroškem k imenovanju direktorice Centra za socialno delo Ravne na Koroškem. Zopet točka komisije. Prosim predsednico. Na prvi dopisni seji Komisije za mandatna vprašanja volitve, imenovanja in priznanja, ki je potekala v ponedeljek 2. februarja. Dosegljivi so bili 4 člani komisije, eden ni bil dosegljiv, je sprejela ta sklep in sicer, da smo se seznanili s predlogom kandidatke za direktorico Centra za socialno delo Ravne na Koroškem in glede na glasovanje, torej 4 so bili za, eden nedosegljiv, predlagamo občinskemu svetu občine Ravne na Koroškem, da poda pozitivno mnenje k imenovanju Sonje Tiršek, univerzitetne diplomirane psihologinje ob suhi 4A Ravne za direktorico Centra za socialno delo Ravne na Koroškem za mandatno obdobje 4 let. Hvala predsednici za predstavitev predloga sklepa. Odpiram razpravo. Če ni, predlagam sklep. Občinski svet občine Ravne na Koroškem daje pozitivno mnenje k imenovanju Sonje Tiršek, univerzitetne diplomirane psihologinje ob suhi 4A 2390 Ravne na Koroškem za direktorico Centra za socialno delo Ravne na Koroškem za mandatno obdobje 4 let. Kdo je za? Kdo je proti? Nič glasov proti, torej sklep soglasno sprejet, glede na prisotnost. In pa zadnja, torej 12. Točka dnevnega reda, predlogi in pobude članov občinskega sveta. Prosim, gospod Halilovič, gospod Prednik, gospod Apohal, gospod Ruprecht, gospod Plevnik. Hvala. Kar nekaj ljudi se obrlo name, z mano vred sode, pa tudi na spletnih straneh opažam in ugotavljam, da je veliko ljudi mnenja, da bi bilo potrebno meteorit, formo vivo nemškega umetnika, prestaviti iz sedanje lokacije na enovidnejših lokacij v občini Ravne, predvsem iz dejstva, da enormna sredstva namenjamo za promocijo forma vive. Ta meteorit, zadnji posnetki, ki jih je naredil fotograf Tomo Jeseničnik, so fenomenalni. Moram reči, da ko vidite to, to je treba tržiti. Če hočemo tržiti forma vivo, potem dajemo to plastiko ali tu v okrožišče, ali pa predlagam drugo opcijo v bržino tule. Tu, ko so te panovi. Parantono, v bržino noter. Mislim, da je to taka stvar, naj cel svet, ki pride v Ravne, naj slika to. In na podlagi tega eksponata, ki je res fenomenalen, bojo vedeli, da ta forma viva sploh obstoja v Ravnah in bojo začeli slediti ostalim 46 plastikam. To je moj predlog in večinsko mnenje ljudi, ki so ga opazili
ker je preveč skrit zdaj. Zdaj je preveč skrit, ampak je fenomenalen. Hvala. Hvala, gospod Hrljučo. Naslednji je bil gospod Prednik. Če bo šlo, ker je ena poškodba, mogoče bo Vajani pomagal. Sem na prisilnem dopustu, pa bo zašlo nekako. Gre za dve zadeve, pravzaprav, nič kaj novega ne bom povedal, ampak stare stvari. Takrat, ko se je urejalo okok blokov, oziroma ko je bil zgrajen tisti blok ob Suhi, ta novi, ta zadnji zdaj, se je tudi urejalo vse okrog, kar je pač potrebno za ureditev ceste in pa teh pločnikov in klančin. Tam so postavljeni še zdaj seveda ti smetnjaki. Takrat je bilo rečeno, da bojo to začasno, ampak še zdaj tam stojijo, nažalost, na eni klančini, ki je namenjena nečemu drugemu kot pa smetnjakom. In to je tudi pred hodom pravzaprav v restauracijo. Kar je pa še pravzaprav, kako bi rekel, vsi stanovalci imajo pa vhode na nasprotni strani, to se pravi na vzhodni strani tega bloka in bi lahko bili smetnjaki tam. Lansko leto so za ta prvi blok uredili te smetnjake na novo, tudi na tisti vzhodni strani, na zelenici. Še nekaj bi povedal, takrat smo se pogovarjali tudi o teh parkiriščih na vzhodni strani, tam, kjer so tisti zeleni otoki, ne koristijo pravzaprav ničemer, več ali manj so na poti. Predlog je bil takrat tudi tam z naše strani in je tudi, ne vem, bil je nekdo z občine, da bojo uredili oziroma priplastili to asfalt, te poti oziroma ta parkirišča, ker je asfalt tako poseden, tako da so ti jaški više kot pa osnova. Druga stvar pa je tudi stara stvar in sicer to je ta pot, ki gre od tržnice gr proti cerkvi, pa naprej tja kulturnemu domu. Odgovor, ki sem ga dobil danes tam notel, da se ta dokumentacija pripravlja in sicer v skladu z spomeniškim varstvom. Vem, da spomeniško varstvo obdi nad marsičem, samo jaz mislim, da tu pravzaprav ne bi bilo treba uklapla spomeniškega varstva. Ta pot, kolikor se jaz spominjam, pa še marsikiri od tule, je bila vedno peščena, brez stopnic, je bila peščena in osvetljena. Kar so pa stopnice, ki pravzaprav niso sploh nevzdrževane, pa tudi osvetljeno ni več. Nevarno je, če kdo tam si karkoli naredi, ne vem, kdo bo odgovarjal. To je eno. Moj predlog, če lahko rečem, ker tam piše, da so zdaj predlogi in pobude. Moj predlog je, da bi nadaljevali s tem tlakovanjem kot po stari ulici, ker tam je prekinjeno in zdaj bi lahko to tlakovanje nadaljevali skozi dol in stopnic sploh ne bi rabili. Včasih jih pač ni bilo. To je eno, pa še nekaj. Ko pridejo ljudje od drugod, vidijo cerkev, pa pridejo vprašati, kje je pot do cerkve. Tu bi bilo potrebe narediti kakšne smerokaze, pa ne samo za cerkev, predvsem pa tudi za kulturni dom. In pa zbirni otok. Tisti otok so zdaj postavili
Vse vete, kje je in je tudi začasno. Jaz upam, da se bo najdel tudi za ta zbirni otok in primerni prostor. Toliko bi jaz imel. Hvala, gospodo prednik Jožetu. Gospa Pohal, prosim. Gips, gips. Gips pa mi je. Hvala za besedo. Krajani Brdin so me pooblastili, da na današnji seji občinskega sveta izpostavim problematiko postavitve košev za smeti ob kolesarski poti na relaciji Kotle Podgora, se pravi Dular. Predlagala bi, da bi se v proračun za leto 2015 namenila tudi sredstva za nabavo teh košev. Hvala. Hvala, gospod Apohal. Naslednji je gospod Ruprecht, potem gospod Plevnik, gospa Vezovnik, gospa Vodnjov. Hvala. Jaz bi prvo eno stvar, ker na zadnji seji manjko pa nisem mogel dati odgovora, da so moje pobudo in sicer prijavniku 23, ko sem dal pobudo, da se pa štankar moje poreže, pa da so zabojniki na cesti. Zdaj se je to sicer uredilo, ampak niso porezali grmoj, ampak so podrli vsa drevesa, pa uničili zelenico. Zabojniki so zdaj pa na nekem pesku. Jaz upam, da je to zdaj začasna rešitev, da se bo tam uredil ekološki otok, pa da se bo posadilo nazaj kako drevo spomladi. To je prvo. Drugo vprašanje imam, a je leto ali dve nazaj, ko je dal gospod Čumah en super projekt za ureditev ceste na Barbaro, za uroditev parkirišč, ne vem kaj, ko če 60 parkirišč bo gre na Barbari, pa me zanima, kaj dal, če je zdaj ta projekt, a bo uresničljiv ali ne bo uresničljiv. Res mislim, potrebno je pa, to vsi vemo. Parkirišča na Barbari so nujno potrebna cesta, dovozna pa tudi. Me zanima, kaj dal, če je zdaj to. Druga stvar me pa zanima, jaz sem čul, da je baje lastnik javnejših gradu grad prodal. In sicer bi ga ne za en evro prodal, tako da zdaj ne vem, je to res ali ne, pa me zanima, če je to res, pa kje je zdaj občina to netra. Občina ima, je bi moral dobiti ta grad, recimo vrnjen in tako naprej, da to je zdaj stvar skupnih služb, ampak me zanima, kak je zdaj s tem, če je to resno. Hvala. Hvala, gospod Ruprehto. Naslednji prijavljen je gospod Plevnik, Breznik, ja. Naslednjo mislim pa. Na Čečovju, tisti, ko hote gor ali pa živimo gor, vemo, da je tamle pri Ivkotu oziroma tam na Vogalu že ta rdeči kiosk, Nuhijev kiosk, ne, še vedno, kjer se sladoled prodajo. In mislim, da bi bilo to potrebno nekako odstraniti, ker tak ne funkcionira. Ne. Zdaj, ali so strokovne službe že s tem seznanjene, pa pozvali lastnika, da se to odstrani. Če ne ga bomo razglasili za kulturni spomenik, a ne pa čas. Druga zadeva pa je, kar pereča, na Čečovju je, mislim, nekje 260 avtomobilov sigurno brez ustreznih parkirišč oziroma nikakor ali pa se menjajo ta parkirišča ob cesti. V glavnem, v mislih imam garažno hišo, ki je bila že strani v pogovoru z društvo AMD. Župan se bo tudi točno spomnil, to so bili določeni pogovori že pelani, zdaj pa vse skupo obstalo in me zanima, zakaj ne bi to nekako naprej pelali. Skup lastnik te garaž, ki so zdaj tam, je AMD, a ne? In da bi se pristopilo k izgradnji te garažne hiše. Hvala, gospod Plevniku. Zdaj je gospa Vezovnik prijavljena, potem gospa Vodnjov, podžupan Vrhovnik, potem pa gospa Breznik. Hvala za besedo.
Jaz imam repliko na pobudo gospoda Haliloviča. Namreč glede te forma vive. Jaz kot Čečovčanka sem zelo zadovoljna, da stoji na mesto, kjer stoji. Pa ne zato, da je bila tak vase zagledana, ampak predvsem zato, ker mislim, da je prvič najprej bila želja avtorja, da stoji na tem mestu. Druga stvar je bila ta, da mislim, da je kar na ustreznem mestu, glede na to, da tam ogromno ljudi hodi na gimnazijo, na DTK, na bazen, Čečovčani se vozimo gor. Prestavljati za eno tako zadevo nekam, ne vem, v krožišče, ker že stoji ena forma viva, bi najprej bil ta avtor zelo užaljen. Potem na mesto tamle pri Antonu imam pa en predlog, da bi se tam res enkrat dokončno uredil en tak napis ravne s tistimi, to, ko smo enkrat že imeli, pa se je slabo urejal takrat. Kamorkoli priješ, v katerokoli slovensko mesto, posod je nekje to, zdaj mi je na misli prišlo še celo glih v Kranju, tam na Primskojem, en krasen napis Kran, s samimi zelenicami in s tem zelenjem nared, res je lep, no. In se čudim, da na ravnah tega še zdaj nismo naredili. Je pa tam krasno mesto, res tam, ko je že stal. Tako da, to je pa moja pobuda. Pa še nekaj bi imela. Na Čečevju je trgovski dom, star trgovski dom. Jaz sem že enkrat pred leti, vredno je že 10 let nazaj dala pobudo kot občanka, da bi se odstranil že 20 let polomljen napis trgovski dom. A je to res tako težko narediti? Ne vem, no. Sramota je vsako se pripelje na Čečevje. Vidi tisti 20 let polomljen, tisti trgovski dom napis. A ste ga že opazili? Verjetno ste ga vsaga opazili, ko pride na Čečevje. To bi res dalo pobudo. Ne vem, na koga treba se obrniti. Ne vem, na lastnika trgovskega doma, ali ne vem. Bila res je grdo, no. Hvala. Hvala, gospe Vezonik. Gospa, od njo, prosim. Hvala za besedo. Najprej eno vprašanje, potem pa ena pobuda. Namreč danes sem dobila informacijo, da so v občini Slovenj Gradec iz varnostnih razlogov, se pravi v petek, odpovedali vse prevoze šolskih otrok. Namreč vse veste, da se napoveduje sneg. Hud sneg, prevozi so nevarni, otroci se prevažajo iz vseh koncev in sprašujem, kako se naj osnovne šole oziroma izobraževalne ustanove v občini Ravne pač odločamo v tem primeru. Drugo, imam pa eno pobudo, name so se obrnili stanovalci Javornika 63, 64 in 65 zaradi problematike parkirišč, še posebej v času, kadar je sneg, predlagajo, da bi tam postavili za stanovalce ali rampe, ali bi pač na parkiriščih na stanovansko enoto se določilo, čigav je kjer parking, ker nam reče, res je, ko prideš domov pozno zvečer, nimaš kam postaviti avta. Hvala lepa. Hvala, gospod Odnjov. Tisto pobudo so da za pouk bomo rešili do petka, no, ne bomo začakali na občinski svet naslednjo sejo. Tudi minister so se že vključili to obravnavo te problematike. Gospod Breznik, prosim. Hvala za besedo. Že na Komisiji za statut in normativno pravne akte smo dorekli, da predlagamo ogled sej na spletni strani občine. Se to zagotavlja večjo transparentnost in preglednost za občane. Veliko občanov naroča druge operaterje, ne samo KTV, kjer so do sedaj lahko imeli možnost ogleda sej in zato ne more spremljati teh sej. No? S to novostjo bi vsak lahko poiskal tematiko eseje v arhivih, ki jih to zanima. In mislim, da bi mogli iz časov naprej, da bi bil to en pregleden arhiv, kjer bi bile pač vse seje dokumentirane. Zato naprošam strokovne službe, naj preučijo možnost tega predloga in kakršnekoli stroške, ki so s tem more biti povezani. Druga stvar je pohvala četrtni skupnosti Trg oziroma kar gospe Majo Cepek, ki je organizirala odlično letošnje decembrske dneve na Partizanski ulici, hvala, ker je bila to res ena izjemna stvar in toliko organizacije, toliko posameznikov, ki se je, in prostolcev, ki se je tega udeležilo, je res pohvale vredno. Pa še ena, kar smo že govorili, mislim, da tudi na odboru za šolstvo in otroško varstvo, sanacija streha v Žalni vežici Kotle,
da strokovne službe ocenijo te stroške in da se to tudi namesti v proračun za leto 2015. Razmislek o tem, ker je pač načeta. Ne? Hvala. Hvala. Sem zanimiv, ker odbor se je s tem akvarjal. No? Šolstvo in troško varstvo. Prosim, gospa Gašper, prosim. Imam čisto eno kratko pobudo oziroma predlog. Zdaj v naselju Šance vemo, da je to naselje hiš, da je to staro naselje in da so hišne številke nametane po ne vem kaki logiki. Recimo pri trgovini Mojca je številka 2, 3 hiše naprej je številka 100 in nekdo, ko pride, išče neko številko, ni variante, da številko najde. In imam predlog, da bi se mogoče razmislili o namestitvi informativnih tabel v začetku ulice z navedbami hišnih številk, katere številke so v tisti ulici. Mogoče kot predlog in razmislek s strokovnim službam. Hvala. Hvala, gospod Gašper. Gospod Kacilj, gospod Prednik Jani. Hvala za besedo. Spet so bile omenjene sanacije, to se pravi mrežiške vežice, kot lahko še ni tak stara, to se pravi, jaz bi dobil vprašanje, a pa povede, kdo je to arhitekt ali projektant, ker to je zgrešeno. No. Za moj okus sigurno, pa mislim, da za druge tudi. Isto bi dal vprašanje za osnovno šolo Koroških Klarjev. To je bilo zgrajeno, mislim, da 80. leta. Mi bi se mogoče mrli prvič pogovarjati zdaj o kakih sanacij, menjavi strehe. Ampak me zanima, koliko smo mi že vložili potem v te nove sanacije, pa spet je proračuna neka postavka za investicijo. Menjali smo streho in tak naprej. Ampak jaz mislim, da tu so projektanti, arhitekti so to nekaj zgrešili. No. Za naše okolje ravna streha verjetno ne pride poštevno. Ampak še zmen se dogaja, pa se to izvaja. No. Mene to moti. Hvala. Hvala, gospod Kacilj. Prednik Jani, ja, tako. Jaz bi imel samo glede ekološkega otoka v vstopu v naselje Kotlje 2. Vse je ok z njim, ampak zgleda grdo, ko je tisto polno. Zdaj, to je v taki obliki neobrnjeno proti cesti. Karkoli, da lahko bi se obrnalo na drugo stran, da pač ne bi zgledalo te grdo. No. Sam premislek o tem. Hvala za ta ekološki otok pri Žunkonu. Še kdo? Gospod Igor Oder, prosim. Poglejte samo nekaj za v premislek. Gospoda župana in občinski svet, hočem seznaniti, da sem na prvi seji v novi sestavi odbora za šport in kulturo postavil povsem preprosto vprašanje. Kako je mogoče, da gostje v mladinskem hotelu Punkl plačajo za nočitev, kolikor želijo? Sprašujem, kdo je odgovoren, da smo na naslednjo sejo dobili odgovor, ki je povsem netočen in zavajajoč glede na poročilo o poslovanju Punkla prvih 6 mesecev preteklega leta. Prav tako še enkrat sprašujem, kdo je odgovoren, da se lahko prodajajo nočitve v mladinskem hotelu po veliko nižjih cenah, kot so na cenikih. Iz odgovorov in poslovnega rezultata je namreč razvidno, da smo za posamično nočitev iztržili veliko manj, kot je določeno po tem ceniku. Zakaj se mi zdi to tako pomembno? Če bi glede na število nočitev dejansko iztržili cene po cenikih, nam najbrž dotacije občine, ki jih namenjamo, ne bi bile več potrebne in bi začel mladinski hotel poslovati profitabilno, kar nam mora biti vsem v interesu. To sprašujem tudi zaradi tega, ker me zanima, kako dolgo bomo z različnimi dotacijami subvencionirali neodgovornost vodstvenega kadra Zavoda za šport, kulturo, turizem in mladinske dejavnosti občine Ravne. Hvala. Hvala, gospodu Odro, za njegov pobudo oziroma vprašanje. Gospod Jože, vi ste že bliči, se ne motim, ne? Ja, zdaj na koncu, ta dva prijavljena. Počban Vrhovnik, prosim. Hvala za besedo. Jaz bi želel na tem mestu vse skup povabiti na občinsko čistilno akcijo, ki jo bo občina organizirala 28. marca, to je sobota. Namreč, ko smo zdaj večkrat obiskali teren, kjerkoli smo naleteli na precej smeti in mislim, da edina rešitev tu je, da prostovoljci stopimo skupaj in da tudi
začnemo z neko akcijo osveščanja, kot sta že bila v preteklosti sicer državni dve akcije, zelo uspešni. In mislim, da je bilo dobro, da občina v tej smeri nadaljuje. Skratka, 28. marca bi apeliral na vse prisotne svetnike, občane, šole, društva, da bi se v čim večjem številu pridružili tej akciji. Sedaj, če bo vreme takrat ne dopuščalo te akcije, bomo predstavili na 18. april. Bomo pa zdaj v naslednjih dneh začeli to tudi aktivno promovirati in seveda najprej bi prosili vse, da nam javijo vsa črna odlagališča, ki se nahajajo v naši občini in pa seveda ekipe ljudi, da zberemo neko število, ki bo na voljo in na podlagi tega bomo lahko potem lažje organizirali to prostovoljsko čistilno akcijo. Hvala in vabljeni. Hvala, podžupanu Vrhovniku. Za Jože ima neko obvestilo, če prav razumem še, ali kaj imate? Hvala. Sej svetniki ne možeš dobivati veliko vabilno, teda po moje ni potrebno. Ja. Hvala, torej, na pomežih kulturi, nema zdaj posebej vabili, pa, ampak vseeno vete, da je ta petek ob 18. v kulturnem centru. Ob 19. pardon, ob 19. da ne bi do eno uro prej tam bil. Ob 19. proslava ob kulturnem prazniku. Torej, hvala za vašo delo na peti redni seji. Zaključujem se.